Se vidi, sliši, vse v redu, deluje zveza. Ja, Deluje. dober večer, sliši se. Dobrodošli na konferenci Preobrazba Zemlje in človeka. Z zavodom Anima Mundi ponovno gostimo sodelavce, skupaj vam delimo sporočilo za ta čas na podlagi delovne prakse, ki jo vsak izvaja. Z hvaležnostjo otvarjam današnjo konferenco. Konferenca je odpiranje odgovorov na vprašanja, ki so na skupnem imenovalcu z stanjem zavesti okolja, nas samih in zemlje. Naj povem, da sem pri pripravi dogodka zmeri ganjen, kako se vse sestavi po nekem načrtu, sledim klicu, ki se pojavi, in tudi danes je tisti značilen tok, ki te preprosto vodi, da deliš naprej. Naj bo naše srečanje kot igranje orkestra, kjer to glasbo ustvarjamo vsi. Vabljeni v drugem delu k skupnemu pogovoru, priložnost imamo zaokrožiti pogovor skupaj z vami. Namen je graditi mrežo ozaveščanja tudi naprej. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Zahvaljujem se hkrati vsem nastopajočim in udeležencem, da bomo lahko skupaj gradili tale večer v dragocenem druženju in prepletanju vsebin, in prepričana sem tudi v deljenju navdihov, kako naprej v teh kompleksnih časih. Tako, otvarjamo konferenco. Današnji dogodek je sestavljen v dveh delih. Prvi del so predavanja, drugi del je skupni pogovor in vas vabimo, med predavanji lahko že na chatu pišete svoje komentarje oziroma vprašanja. Se pravi, tudi lahko vprašanja že na chatu med predavanji naslavljate posamično na določenega predavatelja, tako da v drugem delu potem bomo imeli skupni diskurz kot kroglo mizo z odgovori na vaša vprašanja. Tako. Vprašanja si lahko tudi napišete in jih zastavite na koncu. Pomembno je, da poveste ali v četu napišete, komu zastavljate vprašanja. Se pravi, poveste vprašanje, napišete vprašanje in napišete tudi, za koga je to vprašanje. Tako, začenjamo z predavanjem. Karin, izvoli. Predstavljam prvega nastopajočega, Robija Lavina. Z Zavodom za celostni razvoj Anima Mundi deluje že 22. leto s pregledi zdravja bivanja za hiše in naselja, z geomantijskimi raziskavami, zdravljenjem prostora, svetovanji, projekti za razvoj podeželja, pomočjo v poslovnem okolju, prostorskem načrtovanju, arhitekturi in urbanizmu, in s programi sonaravnega selfnessa v turizmu ter mentorskim vodenjem seminarjev za osebno učinkovitost in povezano z zemljo. Robi, izvoli. Vse lepo pozdravljam in vam želim obilo užitkov pri spoznavanju skupnih prispevkov. Te konference me na poseben način motivirajo, ker se med nami ustvari zmeri poseben učinek sinergije. Vabljeni, kot rečeno, h komentarjem tudi v drugem delu po izkušnji, ki jo bomo imeli tekom skupnih prispevkov vseh predavateljev. Na začetku velja obuditi in spomniti, da je namen konference doseganje kritičnega praga s kritičnim mišljenjem in kreativnim razmišljanjem. Ta prag se doseže, ko vidimo celoto, ko se sestavijo ravni skupaj, tiste, ki so bile med sebojno nepovezane, torej skupaj spoznavamo skupne izkušnje, jih analiziramo na skupni univerzalni način. Z duhovnim zavedanjem odkrivamo ozadje, zakaj je stanje okrog nas in v nas tako, kot je. S tem se dokopljemo do bolečine, tako da v njej prepoznavamo vozlišče, kjer se veže življenjska energija.
V geomantiji raziskujemo življenjsko energijo Zemlje, ki oživlja biosfero v štirih elementih vode, zemlje, zraka in oglja. Na posebnih geomantičnih krajih se ta energija generira v naš življenjski prostor in na ta način raziskujemo tudi stanje civilizacije. Način življenja naše civilizacije je zdaj v stanju, ko je nastalo vozlišče, ki veže nase skupni vzorec, energijsko je lociran globalno in lokalno, duhovno in telesno. V tem vozlišču je koncentrirana značilna bolezenska simptomatika in arhetipi preobrazbe. Z holističnim pristopom analize delamo tako, da preraščamo zastarele interpretacije dualizma, ki so tipične za dobo, ki jo zdaj gledamo pred očmi. Ta doba prihaja koncem, seveda postopoma. Geomantično in astrološko je evidentno, da smo v prehodu v novo dobo. Ta prehod ima značilna trenja in transformacije. Bolj kot se prilagajamo na novo in iščemo svoje in skupne spremembe, bolj nam pride naproti tok življenja, ki nas vodi naprej. Temu so sledili v zgodovini človeštva najprej vizionarji, raziskovalci, umetniki, ustvarjalci in duhovno prebujeni protagonisti novih pogledov za razvoj družbe, kulture in okolja. Tudi danes ni nič drugače. Ko si dovolimo doživeti presežno in z njim sodelovati, kot z inteligenco zemlje, z duhom kraja, z dušo sobivanja, postajamo del rešitve in ne problema. Bistveno je svoje raziskovanje in svoje osebne prakse prelivati v skupni hologram, ki nas uči, da vsak lahko vstopi v univerzalno zavest, kjer smo povezani med sebojno v internetu Zemlje. To je informacijsko-energijska struktura povsod po planetu, ki nam je na voljo za delovanje v novi dobi. Ta prerašča dualistično gledanje, ki je v zadnjih stoletjih privedlo do skrajnih polarizacij med dvema poloma, konfliktnemu nasprotovanju med različnostmi in posledično ločevalnosti od narave in zemlje. Holističen pristop raziskovanja združuje pole skupaj, v bolečini odkrivamo arhetipe naše identitete, naravnih in ustvarjalnih virov, ki potrebujejo zdravljenje. Zdravljenje je sprememba. Bolj kot bomo učinkoviti pri izvajanju spremembe, ki je osebna in skupna, bolj bomo odpravljali zastoje življenjske energije v tem vozlišču, ki ga vsak nosi tudi v sebi. Torej, to vozlišče, ki je prisotno povsod po prostoru, je prisotno tudi v nas samih. Z učinkovitost predlaga nam zavest Zemlje, kot sporočilo tega časa, ključne smernice. Ponotranji zunanjo sliko sveta vase in odkrivaj svoje vire rešitev, kako zaživeti na novo, da si del skupne spremembe. Odpravljaj kršenja naravnih zakonitosti, ki so kolektivno na svoj način tudi v tebi, in išči načine za krepitev zdravja po naravni poti. Sledi prebujanje skupne zavesti Zemlje in kritične mase, ki osvobaja nove načine samozdravljenja z Zemljo, samooskrbe z hrano, obujaj naravne terapije, ki so stare toliko kot človeštvo in se sedaj kultivirajo še dodatno z novimi načini sodelovanja z rastlinskim, živalskim svetom in bitvi narave in zemlje. Postani sprememba tako, da se spet prizemliš za zemljo, za svojim poslanstvom, to, kar čutiš, da rad počneš in deliš v svet.
kot doprinos za skupno dobro. Za aktualno COVID obdobje, ki je del tega trenja in transformacij, je naš skupni izziv izvajati zdravljenje in spremembo. Da dejansko izvajamo spremembo, pomeni, da smo del procesa preobrazbe, ki je naša skupna, skupaj z preobrazbo zemlje. To pomeni, da je samoumevni del zdravljenja odpravljanje iluzij. Vse duhovne tradicije sveta so učile zavedanje. To je ključ, ki nam pomaga odpirati nova obzorja spoznavanja realnosti. Vaditi velja pri sebi začutiti, zaznati in svojo osebno izkušnjo prepoznati, kaj me krepi v razvoju in zdravju, kaj je tisto, ki krepi moje notranje potencijale v samo zaupanju in v zaupanju v naravo in skupne vrednote in kaj je tisto, kar v meni krepi strah, dvome vase oziroma dvome v druge. Današnji čas nas uči, da je potrebno v sebi prepoznati, kaj je prav in kaj narobe, kaj je razvoj in kaj je stagnacija, kaj je zdravje in kaj bolezen. To je ključno merilo, da aktualne preizkušnje v tej šoli življenja opravimo, torej napotki inteligence zemlje so za te naše preizkušnje neposredni. In ti so prebujej svojega notranjega avatarja, oziroma kot se mitološko reče, našim notranjim duhovnim sposobnostim, prebujej svoje sposobnosti, ki jih imamo vsi podedovane, biti del čutenja energije življenja. To razvijej do hrane, odnosov, bivanja in tudi sistema. Odkrivej lepoto in božansko v majhnih stvarih, v detajih in v dozdej spregledanih momentih dneva, ki nam dajo stik z vero, upanjem in zaupanjem. Ti trenutki so v dnevu zmeri na voljo vsakem. Torej, odkrivej duhovno učenje v zmotah, zablodah, napakah, neumnostih in absurdih tega časa. Preseneči sebe in druge z novimi dejanji razumevanja in podpore pri stiku z bolečino, trpljenjem, stisko in hrepenenji, radostjo, veseljem in srečevanji za spremembe. Vse to so nam neposredni napotki inteligence zemlje. Geomatične strukture svetih krajev in posebnih megalitskih točk in duhovnih počel prostora nas danes učijo, kje so viri, ki nam dajo izvorni stik med nebom in zemljo. Vsaka pokrajina ima take vrste danosti, kjer so v organizmu okolja prisotne duhovno-energijske točke, ki nam pomagajo za oblaševanje z dušo življenja. Ko se v določenem kraju povežemo z arhetipskimi viri, ki so svetišča v naravi, se hologramsko povežemo tudi s celoto bivanja. Prežame nas univerzalna zavest, ki inspirira in vodi k doživetju preobrazbe. Na teh točkah se preliva preobrazba zemlje. S tako izkušnjo pridobimo duhovno orientacijo do dnevnih izzivov in predvsem nove iniciacije, ki so kot blagoslov za naše osebno delovanje. V geomantiji je to praksa duhovne poti za zemljo, po tradiciji stara toliko kot človeštvo, danes temeljni pogoj za uspešnost preobrazbe. Predlagam, da poiščete in raziskujete v krajih, kjer živite, kje vas posebej privlači v naravi in se tam redno regenerirate.
Enako pomembno je obiskovanje svetih krajev in skupno praznovanje in izvajanje ritualov za preobrazbo v širšem prostoru. Imamo izjemno priložnost sodelovati v širši mreži in tako krepiti razvijanje preobrazbe v širšem okolju. Vabimo vas na doživetja na markantnih lokacijah, ki prevzemajo vlogo katalizatorjev preobrazbe in čiščenja, prav tako spodbude za varovanje skupnosti, ker so to nosilne točke identitete okolja. Za zainteresirane vas bomo informirali o dogodkih, ki bojo z podporo določenemu kraju ali skupne izlete. Enako vabim tudi današnje nastopajoče govornike, da povabite z svojim prispevkom. Sveti kraji so nam dani za duhovni razvoj. Pridobimo globlja spoznanja o sebi in naravi in ko se duša nahrani, je garancija, da funkcioniramo osmišljeno. Kako smo del narave, nam govori tudi sedanja situacija. Če se odrežemo od te primarne povezave v umetne postopke, je tudi zdravje umetno. Obiski na čistih lokacijah narave nam pomagajo, da se prvenstveno očistimo teh motenj. Na svetih krajih narave zagledamo svojo svetost, dobimo ogledalo vase. Podoživiš lepoto, mir, skladnost, zaupanje in vizije. Ti trenutki so tako dragoceni, ker prejmeš zdravilo v obliki fine vibracije biopolja Zemlje. Vabimo vas, da se podate na pot samospoznavanja v spoznavanju narave. Zmeraj se razvija čudežna alkimija doživeti, ko odpiramo čutila kot redno meditacijo povezovanja z dušo Zemlje. Pri vsemu skupaj, kar se nam danes dogaja, se neprenehno sprašujemo tudi to, koliko izrazit preobrat je potreben, da bo sprememba seveda bila učinkovita v aktualnih razmerah, tako za naše osebno počutje in delovanje, kot tudi za skupno. Vsekakor je ob temu zaključku mojega prispevka, poskušam vam dati zaključno sporočilo, da je očitno, da je potreben konkreten premik, ki nujno potrebuje vključitev vseh ravni bivanja in sodelovanja, od drugačnega odnosa do sebe in sveta, kreativne paradigme in praktičnih načinov za preživetje skupnosti. Tudi takoj, ko se posvečamo spremembi iskreno in predano, se začenjajo vsem nam za ta čas značilno osvobojujoče odpirati kot blagoslov vsi neizkoriščeni potenciali, ki so bili odrinjeni zaradi tipičnih anomalij modernega načina življenja. Ti neizkoriščeni potenciali so naš vir ozdravitve in preobrazbe. Kaj so ti neizkoriščeni potenciali, danes sporočajo predavatelji z svojim življenjskim delom, ki nas navdihuje in kaže smernice, kako si med sebojno pomagati. Imamo širok spekter zdravilnih in kreativnih resursov od obiskovanja svetih krajev, skritih znanj za zdravje in samozdravljanje z naravo, meditacij, molitev in naravnega načina življenja. Da svoje delo in odnose izboljšamo in kultiviramo, se je potrebno naučiti nove veščine. Geomantično šolanje se posveča novemu načinu življenja v stiku z zemljo in naravo za učinkovito delovanje s svojimi neizkoriščenimi potenciali v stiku z intuicijo.
za zainteresirane ob zaključku, naj še to sporočim, nudimo izobraževanja za pomoč v različnih sektorjih, od šol, vrtcev, z občine, lokalno skupnost, podjetja in posameznike. Vabimo vas na nova usposabljanja tudi na področju z energijo zemlje, za skupno pomoč okolju. Hvala sodelavcem, današnjim gostom za prispevek na konferenci, kjer imate, kot rečeno, možnost izvedeti čim več praktičnih koristi od celotne ekipe, tudi v drugem delu z našim skupnim pogovorom. Hvala za pozornost. Kari, mikrofon vključi. Ja, se opravičujem. Hvala Robiju Lavinu za tale prispevek o spremembah, sodelovanju in zdravju v današnjih izzivih skupaj z evolucijo Zemlje. V nadaljevanju sledi posneti prispevek Karla Gržana. Mislim, da ga vsi zelo dobro poznamo. Sam je rekel, da ga napovemo samo kot duhovnika in kmeta, vendar si bom jaz dovolila malce več povedati o njem, se je absolutno poleg tega še velik mislec, velik pisec in predavatelj in še čisto en drobec iz vsega njegovega delovnega opusa. Leta 2004 je sprejel soupravo župnije Jurklošter in tam je v starodavnih ostankih Kartuzije s pomočjo strokovnjakov odkril pomenljive pomnike, med drugim tudi podstave grobnice, zelo verjetno mesto pokopa Veronike Desiniške in skrivno knjižnico, tako da se posveča res zelo različnim tematikam. Njegovo najpomembnejše odkritje v dolini Gračnice pa so številna doslej neznana gradišča, ki so umeščena v prostor po zvezdnih konstelacijah. Lepo vabljeni, da prisluhnete. Najprej prijet pozdravu vse udeležence te konference. Mi je žal, da ne morem biti z vami v neposrednem dogajanju, ker me pač še bolezen, ki jo doživljam, na nek način onemogoča, posebej v večernih urah, ko v glavi nastane ena taka prav posebno napetost, mogoče tudi zaradi kombinacije že prebolelo možgansko kapjo. Vsekakor je sosrečevanje kot eno sošnje zelo, zelo pomembno, ker na nek način je civilizacija na prelomnici. In očitno sama miselna struktura obstoječe civilizacije ne najde izhoda. Zato se mi zdi tako zelo pomembno, da se ozremo tja, kjer nam pomagajo misliti, kjer nam na nek način odpirajo miselne horizonte, da zmoremo misliti izven ujetosti, da zmoremo misliti drugačnost. Ne. In to so naši davni predniki civilizacije, ki so zelo, zelo povezovale nebo in zemljo, kakor na nebu, tako tudi na zemlji, ki so iskale določene zakonitosti v zapisu neba. Zdaj vprašanje seveda, kaj je bilo prej zapis neba ali pa človekovo razbiranje, vsekakor je gre za eno zelo globoko kozmično povezavo, ki so jo naši predniki zaznamovali tudi v zemeljski stvarnosti, torej sam že približno 15 let raziskujem ta gradišča, megalitska gradišča, ki so med Savinjo in Sotlo severno od Save, kjer je pravzaprav za odtis, za znamovanost ozvezdi v zemeljski prostor. In prav v tem raziskovanju, to, kar mi je najbolj dragoceno, je simbolika. Ko se zaziram v sistem postavitev, v strukturo postavitev, pravzaprav ugotavljam, da
ni bilo nič samo slučajno in da tako kot so postavili zadevo v zemljski prostor, razodevanje določene kozmične zakonitosti. Kaj bolj podrobno o tem ne bi razglabljal, o tem bom zdaj bo letošnjem letu išla knjiga, v katerem bom najprej predstavil zemeljsko pozicijo vseh ozvezdi, kasneje pa bom, torej gre za načrtene, kasneje pa bom temu posvetil tudi pisanje vsebinske knjige. Zakaj najprej načrti o zvezdi? Preprosto zato, ker je želja ljudi, da bi na nek način prepoznali te lokacije tako močno, oziroma je pritisk na me tako močen, da sem se odločil, da bom najprej izdal te načrte, kasneje pa tudi pisal knjigo. Kar najbolj fascinira na tem zvezdnem nebu, vse, ko sam razbiram glede sporočil, ki so lahko rešujoča in odrešujoča, je ozvezdje, ki ga sedaj lahko opazujemo na nočnem nebu, to je ozvezdje Oriona. Ozvezdje Oriona je posebej sveto ozvezdje, je ozvezdje, ki na nek način projicira zakonitost neba, odrešeno, harmonično zakonitost neba v zemeljski prostor, da bi tudi v zemeljskem prostoru ustvarila koncept harmonije. Zdaj, če pogledamo sam Orion, potem vidimo pač na nebesnem delu, zgornjem delu, tri zvezde, ne, tri, grobo rečeno, zgornje zvezde in pa seveda spodnje, ker so tri zvezde Orionovega pasu. Torej gre za ta nebeški trikotnik, ki se potem odpre v zemeljski trikotnik. Stičišče med nebesnim in zemeljskim je, ker je stičišče svetišče, so tri zvezde in ta predel treh zvezd je zaznamovan v zemeljskem prostoru med Savinjo in Sotlo severno od Save. Lahko bi rekli, da ta prostor v širšem prostoru predstavlja Orionov pas. V ožjem prostoru pa je to minimundus. To pomeni, znotraj tega so označene zemeljske pozicije v megalitskih strukturah, zemeljske pozicije o zvezdi, ki jih lahko zremo, z našega horizonta pač na nebu. Zelo zanimivo vodna kača, reka Sava predstavlja o zvezdje vodne kače in zaznamovane so recimo tudi zvezdne pozicije, ki se z našega področja ne vidijo, recimo zvezdje Feniks preko reke Save, to pomeni, da so bile te civilizacije med seboj povezane. Lahko rečemo, da je bila Evropa oziroma, da je bil svet že nekde povezan, ampak ne po principu dvojnosti, ne, ampak po principu trojstva, ki ga razodeva in v gradiščih udejanja inkarnira, uteleša, vzpostavlja ozvezdje Orion. Namreč Orion govori o tem, da je treba vrojeni v svet polarizacije, ki se sami po sebi zelo lahko to delimo na dvoje, na leve, desne, na ta naše, ne naše, v vseh možnih variantah, je potrebno postaviti element tretjega, povezovalni element, to je pa Orionov pas ima tri zvezde. To pomeni, je potrebno vzpostaviti, dodati sveti, božji delček, če bi lahko rekli temu tak. To pomeni tisto, kar sveti, kar povezuje ene in druge, torej leve in desne. To pomeni, lahko rečemo, da je to skupni cilj, je lahko to norma, je lahko karkoli že, kar je sveto in kar je povezovalni element. Brez tega elementa je dejansko naše družbeno bitje obsojeno ne zaznamovane z sožitjem, ampak z medsebojnim dvobojevanjem. Še posebej je to nevarno, ker se ljudje sami po sebi znamo dvobojevati, sodelovati,
ne, se bi morali pa naučiti. Ne. Pozabili smo Platonove temeljne smernice in zdaj nas v procesu izobraževanja zelo spridoma uvajajo v koncept izključujoče tekmovalnosti, torej v koncept polarizacije medsebojnega dvobojevanja namesto sodelovanja. Prav Orion pa govori, ne, da potrebujemo civilizacijo, v katero vstopamo, mora preseči model dvojnosti, izključujočega dvobojevanja in z elementom tretjega dejansko prerast to energijo, ki je usodna v polarizaciji, v energijo, ki bo evolucijski naboj, ki bo naboj preraščanja, ki bo naboj v vzpenjanju k tistemu, kar je vredno v prebujanju človečnosti. Če to zelo preprosto ponazorim, ne, ta princip polarizacije, ne, zdaj, če si predstavljamo, kaj znam, rečemo, žice, električne žice plus in minus, ne, če daš ti te žice v neposreden stik, ne, prebudi to seveda kratek stik, ne, konflikt, ne, potrebno je vnesti element tretjega. Če daš pa med te dve žice, naprimer kavni mlinček, ne, zmelješ lahko na svežo kavico in potem kuhalnik in kavico potem tudi skuhaš in jo družno popiješ, seveda v vzdušju odprte misli in skupnega iskanja, dopolnjevanja in sodelovanja. In tu se mi zdi ta podoba Oriona kot nebeškega bojevnika, kakor da prihaja v pravem času s sporočilom v naš čas in prostor in mu ponuja možnost razširitve horizonta, ki ga seveda politiki želijo ožiti, se vemo, ne, deli in vladaj, deli ljudi in jih obvladuj. Ne. Ko bomo pa ljudje prepoznali, da smo v raznolikosti, drugačnosti, drug drugemu dopolnjujoča priložnost, da je potrebno samo poiskati to, kar bo, bi rekel, civilizacijska vrednota človečnosti, skupne točke človečnosti, potem bomo zapustili ta, bi rekel, manipulativni koncept politike, ki že predolgo ljudi deli in je povzročil na milijone žrtev in čas, da ozavestimo, da se tako pač ne gremo. To je en način igre, ta svet dvojnosti, ampak krvavo smo ga izkusili in mislim, da je čas, da se od njega osvobodimo, da ta koncept prerastemo, da je čas, da nas nebeški bojevnik, tako kot bika, ne, v zvezdi bika, zaznamuje z tretjim očesom, ne, da končno dejansko se nam odpre to tretje oko, ki nam ga želijo na razne načine zapacati, tudi z kemijo, ga dejansko čim bolj onesposobiti, ker se manipulanti pač bojijo prebojene človekove zavesti. Ampak ta se sama po sebi prebuja, to je tudi del kozmične zakonitosti. Budisti pravijo, da smo stopili iz sveta zadremanosti v svet budnosti, in je to neustavljivo. Lahko se sicer trudijo manipulanti, vendar jim ne bo uspelo. To kaže tudi dejstvo, da se po vsem svetu prebuja zavest, uvidi v te stare megalitske strukture, ki prinašajo sporočilo. Ne samo na nivoju razuma, ampak dejansko prebujajo sporočilo v človekovi zavesti. Ne? Ko recimo sam stopam po teh gradiščih, po teh starih svetih prostorih, ki sami po sebi dranijo zavest, budijo zavest in kažejo na določene principe bivanja in sobivanja, ki so lahko rešilni, torej so lahko izhod iz zaprte situacije naše civilizacije. Ja, to je tam, če zdaj pomislim na ta
pozicijo Oriona tam na področju Jur kloštra. Je res fascinantno, ne, tiste tri griči, povezani z zidovjem, ki nima nobene profane razlage. Pod gričem pa teče pod temi tremi griči, torej treh zvezd Orionovega pasu, pa je spodnji del Oriona, ki je prav posebej zanimiv, ne samo zaradi Orionovega pasu, sem imel tudi to srečo, da so ravno takrat kopali za vodovod in so pri kopanju naleteli na 3 metre široko zidno strukturo, ki teče ta povezava, ta greben od Orionovega pasu proti spodnjemu delu Oriona, kjer teče Orionov pas, zame ta Orionov pas, pod njim pa je eno ogromno arheološko nahajališče med tem spodnjem delu Oriona, ampak ta pas zame govori, Orionov meč mi govori o tem, da bomo morali prepoznati določene principe, ki omogočajo spoštljivo, pravično in pa odgovorno medsebojno sobivanje. Torej ta Orionov pas oziroma Orionov meč, ne. Ja, je, kot bi mi rekli, Bog je dobrota, ampak dejansko je pa potrebno poznati tudi določene zakonitosti sobivanja, ki so jih sedaj popolnoma zmedli. Zato, da so upeljali človeštvo v čisto manipulativnost v konceptu delovanja. Mi smo pravzaprav na izhodišču razbiranja, razkrivanja, odkrivanja in prava žlahtnost, recimo prisluhni, to smo Nagič ali pa še komu, ki verjetno tudi iz izkustva upogleda v te starodavne strukture, lažje razbira manipulativne pristope, ki jih skušajo uvajati oziroma jih uvajajo v delovanju človeštva. Čas je, da te manipulacije preraščamo, da jih ozavestimo, da se povezujemo, da se ozremo na oddaljeno preteklost, v kateri so v megalitskih strukturah še vedno ohranjeni zapisi, simbolni zapisi oziroma odtisi sporočila za naš čas. In ko gledaš te, bi rekel, simbolne postavitve, ti simboli sami po sebi odpirajo našo miselno strukturo in nam pomagajo, da mislimo alternativno. Torej, če bomo ujeti zgolj v manipulativni prikaz tega, kar nam kažejo medije, v kar nas želijo voditi manipulanti, potem bomo tako zašli v čisto slepo ulico, čisto zadušenost, hvala Bogu, pa je naravni vzgib človeka, da se ne pusti zadušiti, da se hoče osvoboditi. Sedaj smo prav v času, ko hoče človeštvo na vso moč globoko zadihati, končno tisto osvoboditev in to, kar raziskujemo, to, kar se nam odkriva, kaže, da smo lahko optimisti, da se lahko tega veselimo, da lahko z radostjo, z velikim zanimanjem odkrivamo odtise te preteklosti, zaznamovane v gradiščih in da se odpira se ne samo špranja, odpirajo se vrata v čas, ki prihaja, tudi s pomočjo teh megalitskih struktur, ki so se začeli zelo zanimivo odpirati prav v tem času. Žal, kot sem rekel, ne bom zaradi svojega zdravstvenega stanja mogel biti z vami, ampak je tako vsem povezano in dejansko moja misel je del vaše misli, je del prebujenja, ki ga čaka čas in prostor, v katerem živimo. Srečno. Hvala lepa, patru Gržanu, za ta izjemna sporočila. Naše srečanje nadaljuje Semir Osmanagić, tudi za njega lahko rečem, da ga vsi poznamo oziroma smo vsaj slišali zanj. Njegov prispevek se glasi, naslov njegovega prispevka, kako lahko izkoristimo
stara znanja in tehnologije za preobrazbo. Semir Osmanagić je znanstvenik, raziskovalec in poslovnež. Je avtor 18 knjig o starodavnih civilizacijah, prevedenih v kar 17 jezikov. V Visokem, v Bosni in Hercegovini, je odkril piramidni kompleks z mrežo prazgodovinskih rovov. Je član Ruske akademije naravoslovnih znanosti v Moskvi, Hrvaške akademije znanosti in umetnosti v diaspori v Baslu in Aleksandrijskega društva arheologov v Egiptu. Oseba leta v Bosni in Hercegovini v letih 2007 in 2020 in vodja raziskav o bosanskih piramidah in njihovih arheoloških, znanstvenih, energijskih, duhovnih in zdravilnih vidikih. Naj se tukaj še opravičim tako vam, udeležencem, kot tudi Semirju Osmanagiću, ker prevod ni zagotovljen. Verjamem, da mu boste lahko z dovolj razumevanja prisluhnili tudi v hrvaškem jeziku. Semir, izvolite. Semir, se čujemo, vklopite mikrofon. Mikrofon morate vklopiti. Ne čujemo vas. Poskusi ti, Robi, mu vklopiti. Semir, imate dole na lijevoj strani znači znak mute. Tamo morate vklopiti. Unmute, kar se čujemo. Odlično. Je v redu, da. Ne, dobro. Ok, izvolite. Hvala, Karin, hvala, Robi. Zdravo, Karel, nismo se dugo vidjeli. Dragi učesnici konferencije, ja sam Semir Osmanagić. Izvinjavam se što ne govorim slovenski. Danas ću govoriti o znanjima iz drevne prošlosti i kako ih primijeniti u preobrazbi planete i društva. Da li vidite moju prezentaciju? Da, vidimo. Dobro. Predlažem Semir samo da pokušate da li ide naprijed prezentacija. Vidimo. Ide. Vidite prvi slajd. Pokušajte ići dalje, samo da testiramo. Evo ga. Ok, u redu je, hvala. Može. Već 40 godina se bavim istraživanjem drevnih civilizacija i zaključio sam da gotovo sve što nas uče u drevnoj prošlosti, zgodovini, je pogrešno. Porijeklo čovjeka, civilizacija i piramida. Za piramide kažu da su pravljene u Egiptu i Meksiku. To je krivo. One su građene na svih 6 kontinenata. Gimpi piramida u Australiji, 250 Shanxi piramida u Kini, Kohker piramida u Kambođi, Gunung Padang 24.000 godina stara piramida u Indoneziji, 7 piramida na Mauricijusu, 224 nubijske piramide u Sudanu. U Egiptu je 155 piramida, ne 118, kao što to nenaučna Wikipedija tvrdi. 104 piramide na Kanarskim otocima, najviše na Tenerifama, 300 piramida u Peru, Akapera kompleks u Boliviji, više od 100.000
piramida u Centralnoj Americi, Meksiko, Gvatemala, Honduras, Salvador, Belize. To je bio dio moje doktorske disertacije. 120 Kahokea piramida u Sjedinjenim američkim državama. U Evropi 3 Palencije piramide u Španiji, 5 piramida u Italiji, 16 u Grčkoj, 43 na Siciliji i na koncu piramide u Bosni. Svijet prošlosti je bio svijet piramida. Druga kriva stvar što nas uči o piramidama je njihova svrha. Kažu da su bile grobnice kraljeva faraona. U Egiptu ni u jednoj piramidi nisu nađene kosti faraona, niti mumije. Mumije jesu sahranjivane, ali u dolini kraljeva. 2005. godine dolazim prvi put u grad u Bosni, da posjetim lokalni muzej i onda vidim ovo. Svi su ga zvali prirodno uzvišenje, brdo, jer je bilo obrasto vegetacijom, šumom. Ali ono što sam ja vidio, to su 4 stranice, 4 trouglaste stranice, bridovi. Uzeo sam kompas, kompas je pokazao da te stranice se orijentiraju prema stranama svijeta. Istok, zapad, sjever, jug, a tako se piramide prave. Započeli smo iskopavanja, kada sam osnovao neprofitnu, nevladinu fundaciju, ispod nanosa zemlje pronalazimo ogromne betonske pravougaone blokove koje dostižu do 40 tona i bolje su kvalitete nego naš beton u 21. vijeku. A ispod 6 piramida smo pronašli podzemne prahistorijske tunele, rove. Do sada smo očistili više od 3 kilometra tih podzemnih tunela. Primijetili smo da su piramide vrlo pravilno i pažljivo raspoređivane, koristeći elemente sakralne geometrije. 3 glavne piramide, piramida Sunca, Mjeseca i Zmaja, formiraju jednakostranični trougao sa međusobnom udaljenošću od 2180 metara. Dodamo li 3 važne tačke u ovom trouglu, vrh piramide ljubavi, hrama majke zemlje, ulaz u tunele, dobivamo još jedan jednakostranični trougao. Trougao u trouglu, sakralna geometrija. Također imamo primjenu zlatnog presjeka i njegove spirale. Od vrha piramide Sunca kreće spirala, na njoj leže vrh piramide ljubavi i još 2 piramidalna uzvišenja. I ponovo, u čitavoj dolini, u rasporedu ovih objekata imamo i cvijet života, flower of life. I riječ je o još jednom elementu sakralne geometrije, kosmičkom obrascu nastanka života u svemiru. 5 bosanskih piramida se poklapa sa rasporedom 5 od 7 zvijezda Plejada. U oralnim tradicijama američkih Indijanaca, Anasazija, Pueblo Indijanaca, Maja, pa sve do Indije. Ovih 7 zvijezda zvali su 7 sestara Plejada. Imale su vrlo važnu ulogu na našoj planeti. U proteklih 17 godina arheološka, geološka, satelitska i energetska ispitivanja bosanskih piramida su postale najaktivnija arheološka lokacija na svijetu. Primijenili smo interesantnu tehnologiju, PIP kameru, kojom smo snimali prirodu, jedno piramidalno brdo u Njemačkoj. I vidite ove linije raznih boja, to su različita bioenergetska polja. One su uvijek u prirodi horizontalne. Međutim, bosanska piramida Sunca na
horizontalne linije, a unutar piramide crvena linija označava da se generira energija. 2007. ista stvar. I na panoramskoj slici sa desne strane je grad visoko, horizontalne bioenergetske linije, sa lijeve strane bosanska piramida sunca, čini se energetska mašina, imamo vertikalne linije. Koja je svrha piramida? Tu nam arheolozi, historičari, egiptolozi ne mogu pomoći. Trebali su nam pravi naučnici, ljudi sa naučnim instrumentima, fizičari, elektroinženjeri, inženjeri zvuka, inženjeri telekomunikacija i medicinski doktori. Mi smo na vrhu piramide Sunca izmjerili postojanje energetske zrake koja je 4,5 metra radijus, 28 kHz frekvencije, koja je kontinuirana i fokusirana. U nauci to se naziva teslini, skalarni talasi ili valovi. Oni putuju brže od brzine svjetlosti i stoga je prva potencijalna svrha energije piramida komunikacijski uređaj. Mi danas nemamo tehnologije za komunikaciju među zvijezdama. Da li su drevni graditelji piramida imali tu tehnologiju? Druga svrha piramida. Primijetili smo da veliki broj posjetilaca na tunelima Ravne i na piramidama se jako dobro osjećaju. Ova djevojka iz Slovačke imala je problem sa niskim kapacitetom pluća. Koristila je samo 47% pluća. 3 godine terapija, ništa joj nije pomoglo. Došla je 7 dana u visoko, posjetila tunele 2 puta na dan, sat ujutro, sat popodne i nakon 7 dana kapacitet se povećao na 84%. Veliki broj ljudi koji imaju problema sa šećerom, glukozom u krvi, nakon 1 ili 2 posjete vidi revolucionarno smanjenje glukoze u krvi, od dijabetesa se spušta na normalan rang između 3,2 i 6,2. Također, korištenjem posebnog aparata koji se zove BioVel, našeg prijatelja profesora Konstantina Kortkova sa Univerziteta u Sankt Peterburgu, primijetili smo kada smo mjerili ljude prije ulaska u tunele i nakon izlaska da se poboljšavaju broj 1 bioenergetski omotač koji je poznat kao aura. Ona je obično diskontinuirana zbog stresa, ali u tunelima aura se puni. Zatim, raspored čakri, 7 čakri koje se vraćaju u balans i bolje otvaraju. Zatim, krv. Kada analiziramo krv prije ulaska u tunele i poslije izlaska, krv se u potpunosti regeneriše i crvene i bijele krvne ćelije. Naš zaključak, druga potencijalna svrha piramida, zaštita onoga što nam je najvažnije u životu, našega zdravlja. Treća svrha, našli smo nekoliko tunela sa vodom. Voda je kristalno bistra i čista. Analizirali smo je konvencionalnim metodama, nema virusa, bakterija, gljivica, ima izvanredan pH faktor 7,45, to je pH faktor ljudske krvi, a kada smo poslali uzorke pokojnom doktoru Masaru Emotu prije 8 godina, mogli smo da uporedimo gradsku vodu iz visokog, evo njene molekularne strukture, ona je deformisana zato što u svakoj gradskoj vodi imamo hloride, imamo hlor, imamo fluoride, imamo ostatke teških metala, imamo ostatke plastike. A molekularna struktura vode iz piramida ima prelijepu heksagonalnu strukturu
sa kvarcnim kristalima, sa kvarcnom kristalnom strukturom. Drugim riječima, ona je energetski živa, ona vibrira visoko. Naš zaključak, treća svrha energije piramida, unaprijediti molekularnu strukturu vode. Četvrta, unaprijediti molekularnu strukturu hrane. Napravili smo eksperiment sa sjemenkama graha, pasulja. Stavili smo jednu kesu kući, kontrolna grupa, jednu kesu u tunele, jednu kesu na piramidu sunca. Kada smo nakon 14 dana inkubacije pratili klijavost, koliko sjemena je isklijalo, u kontrolnoj grupi 60%. U grupi iz tunela i sa piramide 100%. Energija piramida utiče na DNK svakog živog bića. Energija piramida poboljšava auru, dovodi u balans naše čakre, poboljšava krv, poboljšava imunitet, čisti atmosferu. Naš zaključak, drevni graditelji piramida imali su vrlo razvijena znanja o piramidama kao energetskim amplifikatorima koji pojačavaju prirodne energije koje su blagotvorne za nas. Stoga imamo štošta da naučimo od tih graditelja. Hvala lijepa. Temir, hvala od srca za ove riječi i vrlo bitnu poruku za sve nas. A sada proslijedi Andreja Križan Lipnik. Naslov njenega prispevka je Duhovni darovi megalitov. Andreja živi pod hribom Žusem na severnem robu Kozjanskega. Ima kar veliko družino, 4 otroke in najmlajšega, ki je šolo obvezen, šolata skupaj z možem na domu. Po poklicu je psihologinja, zaposlena v vrtcu, ukvarja se z 1 hektarjem zemlje, ki ga obdeluje v tako imenovani rodovni posesti oziroma družinskem posestvu po literaturi Vladimirja Megreja. Novembra 2018 je po slučajnem obisku Žusma z gospo, ki kanalizira, začela delovati za megalite Žusma. V enem letu so se v zvezi s tamkajšnjimi megaliti odvile številne zgodbe, ob katerih je spoznala, da se nam skozi te pomnike preteklosti razkrivajo naši predniki in da nam danes živečim predajajo svoje darove. Zgodbe je napisala tudi v knjigi Nove zgodbe Žusma. Andreja, izvoli. Hvala, lep pozdrav. Ja, jaz bom povedala o zgodbah skozi zgodbo, ker tako najbolje znam. Namreč jaz sama nimam kaj tako znan o megalitih, o teh starodavnih civilizacijah kot moji predhodni govorniki, ampak vendarle je zanimivo, ko človek spozna, kako se lahko znajdeš, mimo grede znajdeš v tudi sam v zgodbah, za katere si mogoče nikoli ne bi mislil, da se lahko. Ja, jaz sem po poklicu torej, psihologinja, nikoli si do leta 2018 nekako sem bila prepričana, da so znanja o megalitih, za katera sem takole po malce podrobcih izvedela, predvsem od patra Karla Gržana, da so ta znanja sicer zanimiva, ampak da pa moje področje pa res ne sodijo, pač pa da sodijo v področje arhitekture ali, oziroma arheologije in kakšnih sorodnih poklicev. Potem pa se je zgodilo, da sem se ravno takrat nekje novembra 2018 znašla v vrtincu hitro se odvijajočih zgodb na hribu nad mojim domom in po letu in pol sem na podlagi teh zgodb postavila trditev, da nas megaliti vabijo v svojo bližino in da nam ponujajo darove. Hrib, kjer so se odvijale zgodbe, je visok 669 metrov, predstavlja severni rob Kozjanskega območja, to je v tistem območju, o katerem je prej govoril govornik Pater Gržan.
sodi v občino Šentjur pri Celju, gre za Žusem. Na Žusmu sta dve cerkvice, sveti Jakob, sveti Valentin, na njegovem severnem robu stoji razgledni stolp, tako imenovan stolp ljubezni, zraven je planinska koča manjše velikosti, naprej proti severu pa se razprostira en velik kamnolom Žusem. Poleg tega pa je sam hrib posejan tudi z kamni, s takimi velikimi lepimi zmahom obraslimi kamni, ki so razporejeni v gmote in delujejo, kot da bi bili nekako nametani po različnih omejenih, kar precej omejenih območjih, to pomeni, da tam so poli pa dolgo nikjer ni in se zopet pojavijo v omejeni gruči. V glavnem se te gruče pojavljajo v zaraščenih območjih z gozdom. Na Žusem zahajam že več kot 20 let, ob ohojenih poteh se teh kamnov nikoli preprosto ni opazilo. Čeprav sem se v bližini enega od teh območij pa vendarle pogosto zadrževala, ampak moram res priznati, da nisem opazila, da so kamni. V še enem območju sem tudi, smo nabirali gobe družinsko, opazili kamne, ampak kamen kot del pokrajine, tako kot list, kamen, drevo, nekako kakšne posebne pozornosti temu nisem namenjala. No, potem sem pa enega jutra sedela v tistem območju v bližini poti, pisala sem dnevnik, kar pač sem rada počela, in nenadoma, kot da bi tak ležarnica malce zasvetla, sem ozavestila, da sedim v območju velikih kamnov, da so ti razporejeni v približno eno tako krožno območje, ko sem šla to malce gledat, da jo lahko obhodim, da je v njihovi postavitvi zaznati mogoče malce reda, hkrati pa tudi neko razmetanost. In takrat sem od tam poklicala Karla Gržana, s katerim smo že malce prijateljevali, ker je bil v našem območju župnik nekaj časa. Jaz sem iz njegovih pripovedi in iz njegove knjige v znamenju Oriona takrat nekaj malega vedela, nekatere trditve poznala, in sicer, da naj bi bilo Kozjansko posejano z megaliti, da so ti megaliti postavljeni po načelu, kakor na nebu, tako na zemlji, potem, da je v Kozjanskem eno močno ozvezdje Oriona poznano ljudem in da še tudi nekatera druga, pa da ni jasno, kako, kdo naj bi te megalitske lokacije postavljal in pa tudi to, kar se je meni zdelo pomembno, da arheologi to ne priznavajo. Zdaj pa, če arheologi to ne priznavajo, potem pač mi kaj dosti ne moramo tu pomagati, sem imela samo občutek. No in takrat sem od tam postavila mu vprašanje, če bi pa lahko bila taka gradišča oziroma taki megaliti tudi na Žusmo, kajti tu so neki kamni nekako tako, podobni tistem, kar pač je on razlagal. No, potem sem pa, in kaj je on rekel? On mi je takrat odgovoril, je pogledal v svoje papirje in mi je odgovoril, da je v območje Žusma najbrž ozvezdje Kačenosca preslikano v zemeljsko razsežnost, in da bi zelo želel priti to pogledati, kar imamo, in je že v naslednjih dneh prišel na Žusem in takrat je nastala meni osebno zelo taka pomenljiva situacija, ker sem ga je želela peljati na tisto območje, ki sem ga sama poznala, pa je preden smo prišli na tisto območje, on že pokazal v smeri levo in desno, da morata biti tudi tam območja. Jaz sem zatrdno trdila, da to pa ne, in potem, ko je on strajal in smo lezli po zelo neravnem terenu navzdol, in navzgor našli oba območja. Ja, mimo grede samo omenim, da sem potem v novembru 2018 spoznala z njim tudi tole območje, ki mu rečemo zdaj Ampus. V planini pri Sevnici je, gre za točko, ki naj bi bilo v obzvezdju Omikrona. Gre za izjemno zanimivo lokacijo. Dr. Osman Agić, moj predhodnik, je v tem podajanju, je bil tudi na obisku v tistem času in je to ocenil težo tega kamna na približno 800 ton in ta kamen je postavljen tako, da pod špico lahko greš, ker je na nekih točkah na drugih kamnih naslonjen. Meni to deluje kot ena res nekako tako, da ob veličini in nedoumljivosti te postavitve, da v bistvu lahko samo onemiš. Imamo tudi krogle. Potem pa se zgodbe odvijajo tako, da je, v bistvu smo še vedno, moram dolžna povedati začetek,
da je novembra 2018 slučajno šla z mano na Žusem opazovati sončni vzhod moja bivša sošolka Urška z namenom, da ji je svetujem pri vzgoji njene najstniške hčere. Potem se je pa na vrhu hriba popolnoma nepričakovana situacija zasuknula in sem se spoznala z njeno sposobnostjo kanaliziranja. In kar sem v tistih parih minutah izvedela, me je postavilo v situacijo, ko rečeš VTF, tako je najlažje opisati, in sicer o megalitih. Ona je govorila, njen govorec je govoril o megalitih, ali ona je govorila, kot da je govorec, ne vem, kako naj to razložim, jaz sem mislila, da halucinira najprej, potem pa postajala vedno bolj, bi rekla, skoraj zaskrbljeno, pozorna, kaj se dogaja. Ko je razlagala mi o megalitih, povedala je več, kot sem vedela do takrat. Povedala tudi, da je ravnovesje med temi kamni zelo pomembno, da se jih ne sme uničevati in da se v območju kamnoloma že začenja rušiti ravnovesje. In še celo to zraven, da bi bilo potrebno pomagati patru Karlu Gržanu pri njegovem delu in da bi to lahko tudi jaz prinesla svoj delček. Ta dogodek me je po prvem šoku spravil v akcijo za zaščito najdenega majhnega območja, ki ga tukaj prikazujem na sliki. Res smo našli potem eno majhno območje v območju kamnoloma, ki sicer ne bi bilo nikakor vidno, če ne bi šli noter v kamnolom to gledati. Na to pa so se dogodki in aktivnosti po neverjetnem načelu slučajnosti kar vrstili naprej. Oblikovala se je zelo aktivna ožja ekipa štirih ljudi, prostovoljcev, na to je začelo prihajati na Žusem vse več ljudi. Informacija o žusemskih megalitih je našla pot do kabineta predsednika vlade, kjer smo se tja obrnili po pomoč, ko smo spoznali, da je v trasi za rušenje v kamnolomu kako veliko še materijala in sicer eno veliko območje, ki smo mu rekli megalitski rob. Takrat smo namreč že poznali 15, popisali 15 lokacij, to je hrib, in na njem popisali 15 takih megalitskih lokacij. Ja, takole so ljudje tudi prihajali. Gor tukaj vidimo radiesteziste, potem ljudi, ki z meditacijo prepoznavajo nekatere zadeve, potem tudi take, ki tudi kanalizirajo. In v glavnem situacija je bila zelo zanimiva. Aha, to še moram dati nazaj gor. Jaz sem se znašla v enem vrtincu dogajanj, v katerih sem si morala nekako na novo postavljati merila, kaj je to normalno. In pri sebi sem mogla pospešeno reflektirati dogodke, da sem situacijam lahko sledila in da sem nekako, kar po pravici povem, ohranila zdravo pamet. Ali pa pamet, tako da sem še lahko stala na nogah in poskušala novi svet in stari svet skupaj spravljati. Ja, različni ljudje, ki so prihajali na Žusem, so se ustavljali na enakih mestih, vsak na svoj način so jih opisovali, pomen so dajali istim točkam, nekateri so merili z nihali, tako je recimo Franc Šturm pripovedoval, da je Žusem v bistvu dvojak, sestavljen iz dveh nasprotnih polov. Odkrito je bilo obsežno območje megalitov, ki naj bi predstavljalo tako imenovan nadsvet po našem staroverstvu. Meritve s kompasom so potrjevale astronomske posebnosti tistih območij, ki so bila pa že prej iz strani drugih zaznana kot energijsko pomembna. Ja, sama sem pa ob tem ogromno razmišljala o dogajanjih, poskušala nova spoznanja postavljati v nek kontekst, spraševala sem se o civilizaciji, ki je postavljala ta energijska območja, o njihovem znanju, o njihovem verjetnem sporočilu za današnji čas. Nekako mi je ta izkušnja mi je vsiljevala misel, da se predniki skozi megalite razkrivajo danes živečim. Pomagala sem si, da sem doumevala vse to dogajanje z informacijami, ki sem jih že pa odprej poznala in sicer od posameznikov, ki nam danes odločno usmerjajo pogled k prednikom. Sama poznam 4 take osebnosti, skozi njihova sporočila sem si pomagala sprejeti zgodbe Žusma.
To so ruski pisatelj Vladimir Megre, naš Pavel Medvešček, kolega Semir Osmanagić, ki se ukvarja z megalite, in pa Bert Hellinger, ki govori o postavitvah družine, o tem družinskem rodovnem redu. Zgodbe so dobile svoj epilog z najbolj izstopajočimi spoznanji, ki so prihajale iz strani različnih ljudi. V svojem tretjem kanaliziranju pa jih je Urška, ne da bi poznala te številne zgodbe med njimi, ampak sem jih poznala samo jaz, lahkotno povezala in potrdila. Gre za spoznanje, da nam megaliti prinašajo duhovne darove in da jih želijo predati vsem ljudem. Za katere darove se gre? V knjigi Nove zgodbe Žusma smo jih zapisali na, v bistvu, kot podnaslov. Megaliti te vabijo v svojo bližino, v kateri ti ponujajo čiščenje, zdravljenje, zaščito in uravnavanje notranjih duševnih procesov. Hvala za pozornost. Andreja, najlepša hvala za to presenetljivo zgodbo. Verjamem, da se bo uspešno razvijala tudi v prihodnje. Naslednji nam bo svoje izkušnje podal Marjan Kogelnik, in sicer pod naslovom Samozdravljanje preko stika z energijo zemlje. Marjan Kogelnik je ljubiteljski raziskovalec zanimivih stvari, sploh tistih, za katere kot družba nimamo takojšnjih in prepričljivih odgovorov, tako pravi o sebi sam. Že pred leti je svoje osebne izkušnje s holističnim zdravljenjem delil z drugimi, z organizacijo številnih predavanj in delavnic. Izkušnje sodelovanja in osnov organizacije je pridobival predvsem na treh večjih projektih, Oskrbimo Slovenijo in EcoCi Festival EcoFest, Kooperativa Dobrote Slovenije in štiriletni časi oziroma letni časi. Sodeloval je pa tudi pri organizaciji konference Piramide in narodovna tehnologija ter še mnogih drugih. Je pobudnik projekta odstiranja znanj prednikov. V oskrbovalnici Posvojimo kmeta zaznava utopično priložnost vseslovenskega povezovanja aktivističnih skupin ter razmah svojih potencialov v povezovanju velikega števila krasnih ljudi, ki jih je spoznal med dosedanjim udejstvovanjem. Marjan, lepo pozdravljen in izvoljen. Kaj, že jo, lep pozdrav. Share screen, ne? Karin, lepa hvala za vnovično zelo fajn predstavitev, no? Svaj se sliši iz tvojih ust, tole. Se pravi, predstavljal bom en aspekt stika z zemljo, morda malo z drugačnega vidika, se pravi, bolj z fizikalnega, bolj z električnega morda. Vsekakor je pa to predstavitev, ki izvira iz moje čisto iz mojih izkušenj, iz mojega razmišljanja in tega, kar sem uspel pač informacij zbrati na to temo. Nekako to ni tema, ki je vključena, pač pa je rekel čisto pionirska, kot vse ostale naslej. Ampak, bi hotel trenk narisati, bi mogel tole bolj dolge poti narisati. Marjan, vseh doma... Jaz samo izključil mikrofone, pa če lahko ti ponovno vključiš. Tako, zdaj, če lahko še enkrat vključiš mikrofon. Skrajno spodaj levo, če vključiš mikrofonček. Spodaj levo. Imam. Ok, se upravičujem, ja, sem sključil ostale. Se pravi, jaz sem tole predavanje, ki ga ponavljamo, ne, sem ga že predstavil pred leti, se pravi 2019, takrat, ko smo Karin in Robi in ostali delali projekt Osebna znanj prednikov na Polzeli, in bi povabil vse, da se morda zaustavite malo na tem
na tem prvem slajdu. Ne samo to, da je naslov in da je Luka Mancini zelo lepo letak naredil, pač pa levo spodaj. 18.1. ob 18. uri. Isto uro, isti dan pred tremi leti. Zadnje čase se mi pojavljajo neke cifre, ne vem, več čas se mi ponavljajo, morda bo kdo znal to razložiti. 11.11, 12.12, 14.14. Samo neke cifre, poleg tega tudi mim grede na hitrico. Pojavljajo se mi številke, hišna številka, registracija na avto, povezane z 666. Zanimivo. Pa gremo k predavanju. Se pravi, tema tega predavanja, oziroma cilj tega, te predstavitve je, se izpostaviti eno vprašanje, ali pa potrditi, ali pa nasploh se vprašati o tem v naslednjem. Se pravi, ali je naravno stanje telesa v stanje električne povezanosti z zemljo. Zakaj ljudje sploh potrebujemo? Pravzaprav jaz trdim, da živimo in delujemo električno in sicer, da se nahajamo na električnem planetu. Ne bom znal tega, pa tudi ne bo časa, da bi to posebej opredeljeval, ampak kakorkoli raziskave v medicini, raziskave, se pravi, diagnostika morda, vemo, pogremo zdravniku, nam zmerijo kaj EKG, EEG, to so same neke električne zadeve, ki, na katerih lahko diagnosticirajo določene stvari. Se pravi, tudi medicina to ve, ne? Mi pa moramo to še spoznati, po moje. Ja, predne smo v buli čevlje, smo živeli pač v stiku z zemljo. Seveda, tradicionalno gledano so to čevlji bili ali leseni, ali usnjeni, razne izvedenke, se pravi les, usnje, vsekakor so bili pa čevlji, ki so prevajali, okoliko so bili vlažni, ne, se pravi vlažno usnje, vlažni les, so prevajali, so bili prevodni, električno prevodni. Se pravi, tradicionalno gledano po celem planetu smo bili še pred nedavnim, vse dokler industrija v 60-ih, 70-ih ni odkrila sintetično gumo in nas pravzaprav v času generacije, kaj smo bili flower power in tako dalje, ne, se pravi seksualna revolucija, svobodomiselnost in te zadeve, so nam pač nekako usilili tale trend visokih pet, visokih debelih podplatov in se kako to daleč od tega, da bi bilo kakorkoli prevodilo električno. Naše prednike, stik z zemljo, na različne načine so naši predniki to doživljali, vsekakor pa megalitske civilizacije, se pravi civilizacije, ki so bile politeistične, so zemljo kot tako opisovali, urisovali zelo, zelo, se pravi, ilustracije so bile zelo pestre, ne? Vsekakor kot mati, kot rodiljo, kot dojiljo, kot rodiljo, se pravi, neko entiteto, da rečem tako, ali pa organizem, ki se na veliko razdaje kot mati, kot dobra mati pač. Ne? Seveda so se znali naši predniki tudi učinkovito zdraviti z zemljo, širom planeta, to je en izsek iz filma, verjetno prepoznate, bogovi so padli na temen. Egipt, razvite civilizacije, tudi Horusove palce, tudi stvar ozemljitve, vsa tradicionalna arhajična ljudstva, vse, kar so počeli na tleh, bosi, ali so bili to obedi ali obredi ali učenja, karkoli pač na tleh. Tudi naši staroverci, posoški, seveda,
Tudi oni so se zakopavali obredno v, v pesek, v grušč. Pa poleg tega so tudi v svoji filozofiji, pravzaprav ne samo, da so znali živeti z zemljo in se zdravi z njo, pač pa so razvili visoko misel, visoko filozofijo, kar se tega tiče. Se pravi, govorili so o nikrmani, o prasili, ki vse ureja na zemlji. Gremo pogledati, kaj pa je stanje aktualno stanje, pravzaprav večine ljudi na tem planetu, ko smo odsotni, kar se tiče stika z zemljo. Najbolj je temu nazoren pač ta poskus na inštitutu Maxa Plancka, kjer so, mislim, da bilo nekaj več kot 100 ljudi, so zaprli globoko v zemljo in jih izolirali od vseh možnih sevanj in vplivov, v glavnem neko Faradayevo kletko, ne, mislim, da bi celo svinca, karkoli pa že. V glavnem, pri vseh ljudeh se je razvila določena simptomatika, zelo podobna pri vseh, razvili so veliko nenormalnih in celo kaotičnih vzorcev, aritmije od glave pete, ritem budnosti, spanja se je porušil, hormoni so ponoreli, kakorkoli telo ni moglo več normalno delovati. Seveda je to bil poskus, ampak aktualno stanje, kot je, ne, seveda elektromagnetna sevanja, vseh električnih naprav okrog nas, nam dviga električni potencial, nas pozitivno nabija. Seveda vse te satelitske antene, sprejemniki, daljnovodi, prenosni telefoni, našteto imate to, na pa ne bomo zdaj samo, seveda v to najbolj aktualnih zadevah, seveda vprašanje 5G in ne vem kakih drugih tehnologij še, ampak dejansko mi živimo v stanovanjih, kjer imamo dejansko že tu dosti problema. Ne? Se pravi, stanovanje, kjer pribijemo vse, če ne rečem, tist čas, ko gremo spat, 8 do 10 ur, ne, takrat, ko se bi mogli jih najbolj regenerirati in to v bistvu živimo v železo betonu, ki je pravzaprav nekje Faradayeva kletka, neprepustna in polna električnih naprav, električnih napeljav z elektrosmogom, kar dodatno prispeva pač k bi rekel, neprijaznem okolju za življenje. Neprijazno okolje za življenje je tudi, bi rekel, vse, kar je izven zemlje, zato so seveda izven orbite poslali neprej pač psičko lajko, da vidijo sploh, kaj bo z njo, so da se ne vrnali nazaj, ne vem, kaj so kaj izmerili. Ko so se odpravili tudi prvi astronauti v izven orbite, so doživeli en hud podobno kot pa ti na inštitutu Maxa Plancka, se pravi hude slabosti, aritmije, vsega tega, ne vem točno kaj vse, ampak odkar bi rekel, znošno bivajo v vesolju in nosijo sabo nekakšne generatorje elektromagnetnih pol, ki simulirajo pač stanje zemlje, da lahko sploh so tam bolj. Tudi rastline so stran od zemlje zelo kaotične rasti, se pravi preprosto, če primerjamo rast ali pa kaljenje semen na v vplivnem območju zemlje, se pravi navzgor rastejo stebla, kalčki, navzdol rastejo korenine, kjer pa ni gravitacija oziroma elektromagnetnega polja zemlje, pa je vse kaotično, ne ve se kam, rastline ne vejo kam rasti, nimajo referenc, korenine reženejo nekje v stran, na vzgor, kalčke, na vse strani, v glavnem kaotično stanje. Kaj sem hotel povedati z vsem tem? Se pravi, kolikor pa se mi vzpostavljamo nazaj v stik z zemljo, se pravi fizikalno gledano, električno gledano, gremo v stik, se pravi, vsej, če ne drugega, vsej z boso nogo hojo po hlažnih tleh, se pravi, ne po betonu, ne po asfaltu, ne po tleh ali pa podlagah, ki niso prepustne, prevodne električno. Zasledimo pa to, kar je Clinton Ober, se pravi, pionir raziskovanja teh ozemljitev,
odkril. Se pravi, v 85% ozemljenih oseb je se poznalo to na kar se tiče ritma spanja. 30% jih je spalo celo noč, 82% jih je zmanjšalo predelov mišic, 74% so postili kronične bolečine, 100% se je ob prebujanju bolje počutko. Se pravi, poročali pa so še v oblažitvi drugih bolezni in simptomatih astme, dežave, dihali, artritisov in drugih stvari. Zakaj? Ob stiku z zemljo se namreč električni potencial telesa, to je pač napetost, prej sem rekel, pozitivni naboj, ki je posledica elektromagnetnega sevanja, se zniža. Po našem telesu v hipu steče veliko število negativnih napetih elektronov, ionov, se pravi, ne, anionov, ki uravnovesijo pozitivno nabite proste radikale. No, to je podobna fotografija, kot pa jo je prikazal Vsemir. Se pravi, zgolj po 45 minutah ozemljevanja stanje pred ozemljevanjem in potem. Ne. Se pravi, gruče, se pravi, kri je zgoščena, ne. Se pravi, kolikor smo, kolikor nimamo stika z zemljo, ko pa se ozemljimo, postane kri viskozna in lahko pretočna. In seveda lažje tudi prenaša kisik v celice. Pri pomočki, ali so to bosa hoja, smo že rekli prej, ali pa dejansko neka obutev, ki omogoča prevodnost, se pravi. Na delovnem mestu, med spanjem, podloge, ki so ozemljene, ali najboljše to seveda preko vodnika v zemljo direkt, ali pač preprosto se uležemo kot tale primerk, ne, v zemljo. Iz tega bi rekel, da prihodnost pripada tistim, ki so si še vedno pripravljeni umazati roke, se pravi, ne samo noge, roke, vse, to, hujše, ko so pač simptomatika, bi rekel, bolj odločno zahteva to pač pristop. Več telesa v prisotnosti zemlje, večji efekt. Osebno sem to najbolj odkril z tehniko Wim Hof, se pravi, to vključuje dihalne vaje in pa kopanje v mrzlih vodah, se pravi, vemo tudi sploh, kar se tiče morja, ima ogromno elektrolita v sebi, se pravi, soli in je prevodnost zagotovljena preko celega telesa. Veliki efekti. Da počasi zaključim, se pravi, to je, kar tiče samega ozemljevanja, ampak teh negativnih ionov smo jih lahko deležni na več načinov. Se pravi, prvi način je to, da še enkrat ponovimo, ko stopimo v stik z zemljo, bosi ali pa z pripomočki. Se pravi, drugi način gre za ionizacijo pač, ne. Se pravi, je voda, se pravi, voda, ki ni, se pravi, vodovodna voda, pač pa je voda, ki jo najdemo v naravi, vsa ta večina, no, da tega rečem razne, no, pa da ne bom komplicil, večina teh vod je pravzaprav ioniziranih, če tega ne uspemo, studenčnice najde te alternativa ionizator za vodo. In tretja opcija, se pravi, in tudi ta opcija meni tudi pravzaprav poleg Wim Hof metode prinesla največ pravzaprav efekta, je pa ionizator zraka za zaprte prostore. Se pravi, vsakič, kadar ne moremo biti v naravnih okoljih, se pravi, recimo ob slapovih, visoko gorjev, Pokljuka, Pohorja, tudi naprej, kjer je v zraku tudi po 5000 anionov na kubični centimeter, ali pa recimo v Bosni, v tunelih Ravne, ne, recimo, kjer je, mislim, da Semir pravi, da je okrog 50000 na kubični centimeter, se mi zdi, ne. Se pravi, čisto terapevtska atmosfera, si pač doma zagotovimo ionizator zraka in je stvar pač do nekje rešena. To bi bilo to. Hvala lepa za pozornost. Upam, da danes nisem 10 minut čez kot prejšnjič.
Hvala, Marjan. Ja, vsakeč smo boljši. Hvala za te navdihe. Naslednja je naša gostja, je Irma Dolinar. Njen prispevek nosi naslov Sproščeno telo se samo zdravi. Irma Dolinar je gojiteljica zelišč in predelovalka svojih eteričnih olj in rožnih vodic, ki bogatijo njeno naravno kozmetiko pod blagovno znamko Sevilla, energija, zdravje in lepota. Poleg tega moč stika z naravo koristi tudi v pritraziskovanju lete. Rada vodi ljudi v naravo, da jo opazijo, da vidijo, kako se kažejo letni časi v njej, kakšno sploh je vreme tisti dan in kaj naravo dela tako čarobno. Narava je naša zdraviteljica. Če poznamo njene ritme, njeno delovanje, to 100% drži, pravi. Tudi Irma bo danes z nami samo na posnetku, ker je žal onemogočena. In prosim, Robi, da ji prisluhnemo. En lep pozdrav sem skupaj. Žal mi je, da se vam ne morem javljati živo, zato sem napravila oziroma naredila kar en tak posnetek. Žal imam ravno en dogodek tudi na polno luno. Rada pa vam bi predala tudi moje sporočilo glede na današnji čas ali kot pravi Robi, kako razširiti ključne dileme na današnji čas. Vem, da se vsak bori po svoje, po svojih najboljših močeh, in ravno tako tudi jaz se mi ni vseeno, kaj se danes dogaja, čemu smo priča in rada bi, da bi vsi bili bolj odprtega uma in tudi bolj, seveda, bolj odprtega srca. Najprej se vam bom samo na kratko predstavila s temi le mojimi slajdi. V svoji osnovi sem v bistvu zeliščarka in skušam skozi svoja gojena zelišča približati vse te zdravilne lastnosti rastlin ljudem tudi in tudi skozi svoje delavnice in skozi svoje izdelke. Ker pa sem s tem na nek način prišla do ljudi, nisem prišla na tak način, kot bi popolnoma rada sama, sem se odločila še malo, da v svoji dejavnosti dodam še nekaj drugega, kar pa seveda v enaki meri koristi tudi meni. Organiziram oziroma vodim tudi razne izlete v naravo, katere imamo dvakrat ali pa enkrat mesečno. Rada imam, ko gremo v naravi, kjer spoznavamo svojega duha in pa seveda vzpostavimo stik z naravo. Ravno v petek sem imela tudi predavanje, kako se povezati z duhom rastline, ampak poglavitno je, da se najprej povežeš s svojim duhom, ker le tako lahko dosežeš tudi duha rastline in dobiš sporočilo oziroma sporočila iz narave, ki so namenjena samo tebi. Poleg takih organiziranih izletov, skupaj z Alešem vodiva tudi izlet po Orionovi poti, katero nama je razkazal gospod pater Karel Gržan, kateremu sem neizmerno hvaležna, da je pokazal te lepote naše dežele, in tudi ljudi, katere vodiva po tej poti z zanimanjem opazujejo, kaj vse imamo pri nas. Res je, ker se stikata nebo in zemlja, tam nastane sveti prostor in ta sveti prostor je kot dom nekoga, ki ga je potrebno spoštovati. In ravno to se na teh poteh in na takih izletih učimo, saj le pravilni odnos do narave in seveda v prvi vrsti do sebe nam omogoča, da lahko ta stik vzpostavimo. In poleg Orionove poti verjetno poznate tudi kamnito mizo, ki se nahaja blizu žirov
tudi ta prostor je sveti prostor, zato, kot sem že prej omenila, je potrebno vstopati vanj z vso spoštljivostjo. In tudi tukaj so take prijetne točke, kjer se lahko v bistvu na nek način tudi zdravimo. Smiselno mi je, da hodimo veliko v naravo ravno zato, ker nam narava omogoča, da zdravimo svojega duha in se potem na tak način lahko povežemo z njo. Drugače ne gre. In te točke v naravah, na teh točkah v naravi smo lahko v neomejenem količinskem času oziroma nekatere nam pašejo bolj, nekatere nam pašejo manj. In prav je, da tiste, ki so nam všeč, da se na tistih tudi zadržujemo. Z Alešem vodiva tudi tridnevni izlet po Posočju in seveda tudi v sodelovanju z našim priznanim radiostezistom Jožetom Unikom, kjer obiščemo tudi posebne točke po Posočju, kjer vemo, da jih je ogromno in o katerih se je tudi veliko pisalo in o katerih je tudi veliko znanih dejstev o tem, da so, da obstajajo in da tudi na nek način delujejo. Ko obiskujemo take točke, je dobro opazovati ljudi, kako se spoznavajo s sabo, kako raziskujejo naravo in kako po končanju takih izletov pripovedujejo zanimive zgodbe, kaj vse so doživljali. In ko enkrat prideš v stik sam s sabo in tudi v tisti pristen stik z naravo, tega nočeš več zapustiti oziroma se od tega nočeš več ločiti, saj ti to prinese nekakšen mir, nekakšna radost in da se zavedaš samega sebe, da si in da če si naravnan na ta pravih vibracijah, je točno jasno, kaj si želiš in kaj hočeš. In pa da ne pozabim seveda tudi obisk Bosanskih piramid, kamor tudi že kar dobrih 5 let vodim oziroma spremljam ljudi in tudi te izleti so prav posebni, prav posebno energetsko nabiti z vsemi čustvi, z vso radostjo in zelo se veselim, da bomo tudi letos, če bo vse po sreči, tudi kar večkrat odšli tja. Takole moja pot je približno taka, kot sem jo na hitro opisala. Želim si, da bi tako kot jaz iščem stik s sabo, ki ga včasih kakšen dan tudi izgubim, in iščem stik z naravo in poskušam to približati ljudem. Pokazati jim želim, da je življenje lahko lepo, s polno pustolovščin, da ni potrebno, da preveč skrbimo in da nosimo z sabo ogromno prtljage, ki so nam jo naložili od našega rojstva naprej. Želim vam veliko sreče na vaši poti in prav prisrčno pozdravljam vse danes nastopajoče. Adijo. Hvala Irmi za njen prispevek. Naslednji bo z nami Matic Kobal s svojim prispevkom Umirjanje z zvokom. Matic je najmlajši med nastopajočimi na današnji konferenci. Zelo sem vesela, da imamo tudi podmladek vključen. Z meditacijo se je srečal že v srednji šoli, pravi, kar ga je potem pripeljalo tudi do tibetanskih posod. Na predavanjih o ezoteriki je spoznal duhovnega učitelja, kateri mu je pokazal pot v meditacijo. Sledila je prva izkušnja zvočne kopeli z gongi in potem se je v gonge zaljubil. Opravil je 3 tečaje pri Mojci Malek in svoje raziskovanja in nabiranje znanj nadaljeval v Nepalu na duhovnem potovanju v Himalajo. Poleg gongov in drugih zvočil ga zanimajo tudi rituali, duhovna modrost, ezoterika in tudi šport. Matic, izvoli. Lep pozdrav vsem.
No, danes vam bom podelil svoje znanje, ki sem si ga nabral po tej poti zvoka, ki jo hodim približno že 4 leta. No, prvo bi rad povedal prvo nekaj o izvoru. Izvor teh posod seže že tisočletja nazaj v Himalajo in v države, ki jo objemajo, to so Tibet in Nepal, iz katere prihajajo tudi joga in meditacija. Te inštrumente so uporabljali razni menihi, lame in jogi, da so z njihovo pomočjo lažje prodrli vase in oglobila stanja meditacije in sanskega sveta ali astrala. Prostor, v katerem se izvajajo te meditacije, se jim rečejo puja, gong puja ali pa meditativna puja, kjer ljudje preživljajo tudi po več ur, če se ne, včasih organizirajo tudi dogodek, ki traja več dni. No. Stanja, ki te pripelje meditacija s pomočjo tibetanskih posod ali gongov, lahko rečem, da so teta možganski valovi. To so valovi, ki so nekje med 4 in 7 hercov, v katerih je v bistvu naša zavest takrat meditativna. Pridemo pa lahko tudi do delta valov, to so že nižje, kar od 3 herce in dol, ki je v bistvu zadnje možgansko stanje, preden mi popolnoma zaspimo in se ga včasih skorda niti ne zavedamo. In ta valovanja so prisotna v naših življenjih vsak dan, ampak se jih večinoma časa niti ne zavedamo in ne posvečamo dosti pozornosti, ki se zgodijo le, ko smo globoko umirjeni in preko trdno zaspimo. Ključ je v tem, da se do tega valov pomaknemo zavestno, ker takrat bolj doživljamo in smo bolj pozorni sedanjega trenutka. In če se karkoli znotraj nas zgodi, lahko prejmemo kakšno informacijo, lahko vidimo stvari iz drugega zornega kota, ki nam pole pomaga dobiti uvid na kakšne življenjske situacije, ki jih v budnih stanjih, ko so alfa, beta stanje, ne moremo videti. In bolj, ko se posvečamo tem stanj, bolj se začnejo prebujati naši subtilni čuti, kot so nadčutne zaznave in tudi intuicijski kanal, in začne se odpirati tudi naša kronska čakra, skozi katero se vliva kozmična energija. In če smo v notranjosti zavestni in zbujeni, se tudi lahko bolj spomnimo, kaj se nam dogaja takrat, ko smo v tem stanju, in stvari bolj zapišemo in se stvari s časom bolje razjasnijo. Če smo dovolj senzibilni in je tretje oko dovolj odprto, da lahko dobimo vpogled, kako energija in vibracije teh posod tečejo, vidimo, da tečejo vertikalno navzgor, kot nekakšen spiralni vrtinec. Za razliko od gonga, katere vibracije se širijo 360 stopinj in zajamejo ves prostor. Če v meditaciji poslušamo ta zvok, nam lahko že sam zvok in njegova energija pomaga, da se trudimo imeti čim bolj ravno hrbtenico, saj edino tako lahko energija steče iz posod v zemljo, iz zemlje v telo in skozi vse naše čakre, skozi krono ven in smo bolj povezani in poravnani s kozmičnim tokom. Meni se enkrat zvodilo, da sem imel sklede razporejene po sobi in sem na njih igral pač in zraven meditiral vseh krati. In sem opazil, da se v bistvu med njimi res začela vrteti ta neka spiralna energija, ki je v bistvu začela se manifestirati kot neko podobo kač, ki se vrtijo gor in pole v bistvu se spomnil, se ta simbol se uporablja tudi za simbol kundalini energije, ki lihtko pride iz zemlje, prodre skozi človeka gor in se potem razlije skozi krono in začne se postaviti kot neko kroženje. In ta simbol sem bolje tudi najdel v medicini in me je bilo zanimivo, zato ker tudi kače, ki jih lahko kdaj vidimo kot energetske kače, govorim, predstavljajo tudi simbol zdravljenja.
Tako da v bistvu je vse povezano na nek način z zdravljenjem. Naše telo je sestavljeno iz nekje 70% in več vode, glede na to, koliko smo veliki in stari. In več, ko pridemo v stik s temi vibracijami, bolj se lahko počutimo, kot telo dejansko plava, kot da bi delili mrtvaka na morju. In je tak občutek tudi nas naravno tudi zelo pomirja. En primer, lahko vam dam primer, če v posodo natočimo malo vode in posodo udarimo ali pa zavrtimo s palčko, lahko vidimo, da se v vodi noter začne formirati kot neka vrste vzorec, iz katerega lahko tvorimo simbol. Vsaka vibracija, vsaka skleda v bistvu je nosilec neke določene informacije, znanja ali modrosti. Zato je priporočljivo, da če si izberemo inštrument, s katerim bomo prakticirali zdravljenje, meditacijo ali karkoli, preverimo, če nam sploh paše. Ker te vibracije so se tako različne, da vsakemu človeku ne paše ista vibracija kot komu drugemu. Zato je treba tlele vedno inštrument preizkusiti, preko vsega nabavi. In iz te vode potem lahko tudi najdemo neke simbole, neke geometrijske slike, ki nas dejansko avtomatsko spominjajo na neko našo naravno pristnost, kaj smo v nekem globljem delu sebe, kaj dejansko smo. Ampak je treba biti previden, ker včasih lahko dobimo to sliko iz umskega konstrukta, ki je napačna, zato je prav, da smo čim bolj odprti in čim bolj čisti, ko se prizadevamo teh informacij. Vodo lahko tudi pijemo iz tibetanskih posod, ampak moramo se prepričati pri proizvajalcu, da nima kakšnih strupenih kovin noter, ki bi lahko pole povzročilo zastrupitev. In če gledamo, da bi pili vodo iz teh posod, se moramo posvetiti pri proizvajalcu, ki ima poseben certifikat za to. Kvalitetne posode imajo 3, 4 in tudi več nivojev vibracij, katere dejansko ustvarijo neko harmonijo zvokov. In je poslušanje teh posod naravno že prijetno, hkrati nežno in globoko. Največkrat so te posode narejene ročno in imajo v bistvu v svoji sestavi več kovin. To so himalajske kovine, ki so jih dobili na svojih domačih tleh. Danes se še dobi kakšne zelo stare zgodovinske posode, ki imajo 7, lahko tudi 11 različnih kovin. Ampak dobro je, da se preveri izvor in kdo je proizvajalec. Za razliko od industrijskih posod, ker dejansko lahko opazimo, da so zelo perfektno narejene, imajo linearne črte okoli, skoraj perfektne udarce, pri njih slišimo, da imajo lahko 1 do 2 nivoja vibracij. In se jih včasih ljudje težko izognejo, ker pač že za oči so mamljive, ampak če nimaš znanja glede tega, se lahko hitro zaprkneš. Te posode se uporabljajo tudi za masaže. Polaga se jih na telo in z njimi se masira dele telesa. Lahko z njimi drsimo po telesi, po rokah, nogah, po hrbtenici, jih postavljamo na vrat, prstni koš, na trebuh. Praktično povsod, kamor skleda lahko paše na telo. Tudi na glavo se lahko damo. In te vibracije v bistvu imajo tako moč, da sežejo globino telesa na nivo atomov in tudi globlje, ki potem pomagajo dejansko pri uničevanju tujih delcev, ki so za nas in naš organizem škodljivi. Te vibracije pomagajo tudi pri programiranju naših organov, ker vsak organ ima določeno frekvenco in če to frekvenco izenačimo s frekvenco teh inštrumentov, se vzpostavi kot nek most, po katerem teče ta program regeneracije in zdravljenja.
tam to informacijo prepoznamo tako, da dobimo nek glas v intuiciji, ki nam potem govori in kaže pot, kako potem pravilno skrbeti za naš, za svoj organizem, kaj našemu organizmu paša. Zato ni neke univerzalne teorije, ker nekateri so lahko alergični na različno hrano in tako naprej, tako da treba je vedno poslušati svojo intuicijo, ne pa informacijo, ki velja za neko celovitost človeštva, kar se tiče v, za vnos hrane in različne živili. Ampak treba je biti naiven, zato ker ti inštrumenti ne morejo zamenjati zdravil, ki jih prejmemo pri zdravniku, ampak lahko nam samo pokažejo pot, kako se lahko izognemo večini bolezni ali pa okvar telesu. Če zbolimo, še vedno treba žaliti do zdravnika in včasih se zdraviti po njihovih načelih. Rad bi povedal tudi par besed, kako se lahko zvok globalno vpliva na naš planet. Vsi vemo, da je zdaj na Zemlji frekvenčno zelo nizko stanje. Naša Zemlja vibrira 783 Hz, kar je zelo nizka v primerjavi za zgodovino planeta. Vsako naše bitje, vsak atom ima vibracijo. In preden je človek imel velike posege v naravi in s tem spremenil način življenja na Zemlji, so bila bitja in energija na Zemlji dosti bolj harmonično v delovanju in je bil naš planet bolj vibranten. Zato lahko vsak, ki se ukvarja z zvokom, glasbo, petjem, ima dobre namere, pripomore globalno pri dvigovanju zavesti našega planeta. In še eno zanimivost bi povedal, ko sem bil v Nepalu, razne legende, razni miti, govorijo, da so v bistvu ljudje, govorimo o menihih ali pa jogih, iz prejšnjega tisočletja, lahko tudi kateri iz našega, recimo 19. stoletja, 18. stoletja, so imeli razne moči, da so se pogovarjali telepatsko. Našli so primere, ki so ljudje lebdeli v zraku ali pa navidezno z nevidno silo manifestirali predmet iz etra. To lahko najdete, informacije lahko najdete vse v knjigi o Jogananda. Tudi tam se lahko zgodi kakšen čudež danes, ampak dan danes je lih zaradi te nizke frekvence našega planeta, te moči so nam nekako bile oduzete in so sposobni samo še res nekateri čudežni primerki, ki pač svoje življenje poslužujejo meditaciji in duhovnem razvoju. Zato se v bistvu v tem obdobju, v katerem smo zdaj, poziva človeštvo, da vsak, ki lahko kaj prispeva za dobrobit človeštvo, naredi nekaj, v čemer je dobro in bomo lahko tako zgradili boljše temelje za vsa živa bitja v prihodnosti. To je bil moj prispevek. Hvala lepa. Hvala lepa, Matic, za tvoj pogled. Napovedala bom tudi že tvoj nastop glasbeni. Zdaj pridem na vrsto še jaz s svojim prispevkom, potem pa sledi glasbeni nastop z posodami in drugimi zvočili. In hkrati kratka pavza, potem pa vaša vprašanja in naša skupna diskusija. Ali vedi kar na prezentacijo?
na začetni. Aha, ja, ne, moram popraviti. In še enkrat. Preveri še, če gre naprej nazaj, tako da smo potem mirni. Ja. No, vrni se nazaj. Ok. Karin bom jaz predstavil. Karin Lavin, slikarka, se v svojem širokem naboru ustvarjalnosti posveča ustvarjanju z steklom, prostorskimi poslikavami, postavitvami ter proučevanju o celostnem odnosu do pokrajine in človeka. Vodi in sodeluje v različnih projektih na področju izobraževanja, turizma in holističnega razvoja za opolnomočenje skupnosti. Je soustvarjalka knjig o poučevanju skozi dediščino, gozdni pedagogiki in učenju z občutenjem. Hvala, Robi. Jaz vam bom danes predstavila nekaj izhodišč o pomenu ustvarjalnosti za preobrazbo. In na samem začetku bi z vami rada delila dva navdiha, ki sta me obiskala, če lahko tako rečem, v času teh pomembnih 12 svetih noči okrog Božiča. Vse pretekle kulture so ta čas tudi prepoznavale kot poseben in resnično se v tem času na nek način, lahko rečemo, odpre nebesni portal ali pa tudi zemeljski, praktično postanemo bolj pretočni in bolj dovzetni za različna sporočila, ker je velika dragocenost. Lahko rečem, da so to tista prava darila, ki smo jih potem v našem zmaterializiranem svetu pač pretvorili v obdarovanje, ki ga poznamo, ki je sicer tudi fajn in lepo. Vendar moramo nekako gojiti pozornost tudi do teh navdihov, ki nam jih ponuja kozmos, pa tudi narava in pokrajina. V bistvu je ta moj prvi navdih govoreča pokrajina. Tukaj na slajdu imate dve okolji, najprej gost iz okolice Križa, kjer z Robijem tudi živiva. Tale gost na prvi pogled ne izgleda nič posebnega, v resnici je pa izjemno poseben. V bistvu nosi eno tako posebno atmosfero starega gozda, ne samo zaradi tega, ker bi tukaj našli veliko elementarnih bitij, sigurno so tudi prisotna, ampak dejansko posreduje eno zelo staro sporočilo. Ko sva bila pred kratkim z Robijem na Bledu, najo je pa pričakala taka podoba in v tej meglici Bleda se je dalo z krajem zelo lepo komunicirati in sporočilo Bleda v tem času je, da se razpirajo različne dimenzije in da je pomembno, da se uglašujemo z tem novim stanjem zemlje. Tako da vse okoli nas nosi sporočila in važno je le, da se do tega odpremo in tako kot je povedal tudi Matic, moramo biti pri temu natančni in seveda resnicoljubni, da ne zaidemo v kakšne predstave. Seveda se tle postavlja vprašanje, a se lahko postavimo v to novo resničnost, a bomo ostali obremenjeni z znanjem našega predhodnega izobraževanja, ki ga je tako lepo povzel tudi pater Gržan, ali si bomo dovolili vstopati v ta čudoviti svet, v to čudovito okolje zemlje, ki nas obdaja, da ga resnično doživimo, začutimo in da smo deležni vseh teh blagodejnosti, ki so jih tudi že opisali moji predhodni govorci.
No, drugi navdih je bil pa vezan za moje eno že kar staro delo, že izpred 27 let, to je slika Oznanjenje, portret hčerke Anjel, ki sem ga narisala približno 3-4 mesece pred fizično nosečnostjo. Takrat, ko sem naslikala ta obraz, upam, da ga prepoznate na tej modri ploskvi, je izrisan obraz, sem dobila tako jasen uvid, da gre za portret mojega prihodnjega otroka, da temu nisem čist nič nasprotovala, sem samo sprejela. Takrat so se zelo zanimive stvari dogajale, no in ta drugi moj navdih iz časa Božiča je bil, da moram to zgodbo oziroma to izkušnjo nadaljevati in verjetno bom marsikoga med vami tudi prihodnje kontaktirala zato, da se pomen tega še dodatno opiše, da lahko to resničnost, kako prihajamo v stik z našimi prihodnjimi otroci, da to sporočilo posredujemo tudi drugim, ker je to ena res spregledana resničnost, ker tudi samo rojevanje, kot tudi na žalost umiranje, postaja vse bolj tehnicistično. Podobno izkušnjo oziroma drugačno sem imela pol tudi sinom Mihajlom in vsekakor je to področje, ki ga moramo v prihodnje še ozavestiti. Zdaj tole je praktično tudi primer, kako vedno ustvarjamo iz sebe. Vse, kar počnemo, je važno, da prihaja iz naših najglobljih hoten, da znamo sebi prisluhniti in si dovoliti, da na ta način tudi ustvarjamo. Zdaj seveda ne samo slike ali karkoli, kar nekako bolj zgleda kot del ustvarjalnosti na različnih umetniških področjih, ustvarjamo praktično vsak naš nov dan, naše življenje. Pri temu, kako biti ustvarjalen, je pomembno seveda, da vlagamo tudi napor, ko želimo priti do pravih idej, da nismo takoj zadovoljni, ampak da smo pripravljeni se psihično potruditi v iskanju in da s tem tudi dosegamo nek osebni razvoj oziroma razvoj osebnih potencialov. In s tem seveda tudi dajemo tisto najboljše in najžlahtnejše svoji okolici in družbi. Vsaka stvaritev je vedno tudi ogledalo nas samih in pomembno je, da v tem vidimo tako svoje pomanjkljivosti in seveda tudi svoje presežke. Absolutno se je potrebno imeti rad, tudi takrat, ko prihaja do neuspehov in znati sebe nekako podpreti v tej svoji rasti. Zdaj tukaj na projekciji so arhetipi pokrajine, poslikava v vasi pri Kostelu, objekta Tris. In še nekaj zaznamuje ustvarjalnost, to je pogum in podajanje v neznano, s katerim se vedno srečujemo. Mene je pred leti prijateljica vprašala, da če se to kdaj neha, ne, nikoli se ne neha, vsak nov izziv je praktično, za vsak nov izziv je potrebno spet zbrati pogum, se drugače sploh ne bi napredovali in se ne bi premikali naprej. In dostikrat pomaga tudi tako, kot je ta fotografija tega mokrišča, kala pri cerkvi svetega Antona, tu v bližini naše vasi, da stvari pogledamo narobe. Večkrat vidimo situacije jasneje v refleksiji, kot pa, če o njih samo klasično razmišljamo na linearen način. Ustvarjati je absolutno potrebno z zemljo, ampak kako ji prisluhniti? Kar nekaj napotkov smo že dobili na tej naši današnji konferenci. Jaz vas bi rada usmerila, da iščete vedno navdih kraja, da se povezujete z duhom kraja. Genius loki so poznale predhodne kulture, kot genius loki so ga poimenovali stari Rimljani
in da s tem resnično postane pokrajina tisto, kar nam je dano tukaj, vedno, vse posod okrog nas, pred nosom imamo. Ampak to je veliko bogatstvo. Vendar le, če znamo odpreti ta svoj dialog do pokrajine, do okolja. Tukaj je tak primer na slajdu, ko smo v Grajskem parku v Slovenski Bistrici v sodelovanju z vrtcem Slovenska Bistrica postavljen tak labirint z risbo, ki je izrisana prav za to lokacijo. Začasni labirint, ker je to kulturni spomenik in je bil na uporabo potem še nekaj mesecev tako za vrtec kot tudi za krajane. In še ta resničnost dreves, en tak lep primer iz našega izročila, kot ga je posnel Milko Matičetov v Lipovcu v Benečiji. Nekoč so rekli, da je gost govoril in ko so šli ljudje seka drevo, je reklo ne mene, vsekaj drugo. In tako so pač znali včasih naši predniki komunicirati z naravo, nekoč je govorilo vse, vse je govorilo. Ponovno se vsega tega lahko naučimo, tako da drevesa so eni taki izjemni modreci v naravi in ne samo seveda, da se razlikujejo po tej kvaliteti energije, prisotnosti, inteligence, ki nam jo nudijo glede na drevesno vrsto, ampak s tem, ko za njih skrbijo elementarna bitja, nam tudi ta sugerirajo, nam dobesedno nudijo sporočila in odgovore na naše vprašanja. Absolutno se je potrebno do dreves odpreti na ravni srca. Drevesa z nami ne znajo komunicirati mentalno, razumsko, tako kot smo vi veliko krat vajeni, ampak moramo drevesom postavljati vprašanja skozi srce. In če se še mal posvetimo tudi drugim rastlinam, recimo tako, kot poznamo lovor po njegovih blagodejnih učinkovinah, tudi samo njegovo ime je zelo zanimivo, ne? V bistvu izhaja iz slave, iz imenitnosti in lovor nas povezuje z večnim, odpira kozmični prostor, to je njegova karakteristika, duhovna karakteristika. Zanimivo je tudi, kako so ga uporabljali, recimo v preročišču v Delfih. Podpira samo iniciativnost, pronicljivost in pogum. Sicer ga uporabljamo tudi pri prebavnih težavah, deluje ogrevalno, je zelo pomemben konzervans in podpira tudi intelektualno delo. Ampak res zelo pomembno je, kako ga sami doživimo, kako se z rastlino povežemo in kako znamo razbrati to njegovo duhovno substanco. Tako, no, v bistvu samo en primer, recimo bazilika je res ena sama svetloba in tako dalje, jaz se s vami, da se tudi sami odpravite na podobna raziskovanja. In še nekaj o drevesih, tukaj imamo Napoleonov hrast iz gropade. V starih kulturah so ljudje častili sveta drevesa, različne vrste dreves, pogosto so stala tudi na posebnih krajih, tudi iz našega izročila imamo take primere, sploh iz staroverskega in včasih je tudi vsaka domačija imela posebno drevo. In pri teh drevesih ali pa tudi svetih gajih so opravljali tudi obrede. Predvsem so pa poznali govorico dreves, tako so znani Zevsovi hrasti v antični Grčiji in pa tudi v starem Rimu. Tako da teh primerov najdemo veliko iz našega izročila. In spet poudarjam, zelo pomembno je, da pridemo tudi sami do svoje osebne izkušnje.
Za ta čas so izjemnega pomena nova znanja z senzibilizacijo, z razumevanjem jezika narave, se čisto drugače povežemo z pokrajino, z drevesi, z rastlinami in tako naprej. Tukaj imate na slajdih različne primere iz projektov, pa tudi iz izobraževanja, delavnice poglobljenega doživljanja v Divači, na primer, ali pa zadnjega projekta, pri katerem smo sodelovali za razvoj zelenega turizma v Žičah. Primer izobraževanj za vzgojitelje, gostje in inteligenca narave za vrtec Šoštanj, ali pa razvoja tudi drugih turističnih programov iz projekta Odstiranje znanj prednikov, ki ga je omenjal že prej Marjan Kogelnik in v katerem smo tudi sodelovali. In vsa ta nova znanja so pomembna absolutno v smeri, da začnemo živeti odnose sodelovanja z okoljem. Se pravi, vse, kar nas obdaja, je živo. Da nehamo deliti naravo na živo in mrtvo naravo, ker je to že popoln nesmisel, že znanost to dokazuje, ampak da začnemo z vsem, kar nas obdaja, resnično sodelovati, poslušati, upoštevati in sodelovati. In če zaključim še z to mislijo Rudolfa Steinerja, da je razvoj zemlje kot bitja odvisen od duhovnosti človeka, razvoja človeka, tako kot potrebuje človek plodove zemlje za svoj obstoj, potrebuje zemlja plodove človeškega duha. In iz vzajemnosti zemlje in človeštva se bo razvil nov organizem, novo duhovno bitje. Mislim, da smo zdaj že zreli za to, da naredimo ta nadaljni korak. In tudi vse te vaše misli, ki smo jih slišali skozi prispevke, govorijo v tej smeri, če mogoče lahko čisto kratko povzamem. Se pravi, da se moramo ponovno odpreti do vseh ravni zemlje, da moramo preseči to dualnost, kot je poudaril pater Gržan, in polarnost in postaviti človečnost na prvo mesto. Absolutno raziskovanje vseh zemljinih razsežnosti uporabiti v prid te človečnosti, kot sta govorila Semir in Andreja, in nekako z našimi podplati in rokami res potipati in objeti zemljo in jo začutiti, kot nas je nagovoril Marjan, in se povezovati z rastlinami in pokrajino, kar pravi Irma, in da za razvoj intuicije absolutno potrebujemo odprtost in pa seveda hkrati tudi previdnost in iskrenost pr zaznavi, kar sem povzela pr Maticu. Tako da sama poudarjam, da absolutno je potrebno, da tukaj vzpostavimo svoj odnos, da smo mi tisti, ki komuniciramo. Zelo je pomembno, da poznamo te svete kraje, posebna mesta, ampak dejmo mi sami odpreti svoja čutila in začeti zaznavati in uživati v vseh teh razsežnostih. Tako jaz se zahvaljujem za vašo pozornost. Zdaj bi pa prosila Matica za njegovo glasbeno točko, po kateri sledijo še vaše vprašanja in verjamem tudi naš skupni razgovor, upam. Kar je zdaj potrebno iti ven iz prezentacije? Tako. Matic, si z nami? Ok. Matic. A se bo posnetek predvajal? Ja, samo na kratko, če predstaviš,
Potem, ko bom pa jaz začel predvajati, samo v par stavkih, če predstaviš. No, na posnetku boste videli tri tibetanske posode. Matic, je vse v redu, a lahko imaš zdaj glasbeno točko? Ja, ja, vse v redu je, bom jaz poštival. Kar predstavi, Matic. No, tri posode boste videli, tinkše. Tinkše so takšni zvončki, ki oddajo ful visoko frekvenco in se ponavadi uporabljajo med prehodi ali pa na začetku in na koncu. Matic, če kaj govoriš, se te nič ne sliši. Jaz se sliši. Ne slišim. Mikrofon je vklopljen. Me slišiš te? Ja, se sliši, ja. No. In poleg tinkš imam še zvonček koši, ki pa spominja na precej zvok, ki nas pomirja in nas daja nek duh majhnega otroka. Tako da je zelo blažen in pomirjajoč zvok. Na sredini so trije naravni kvarc kristali kamene strele, ki sem jih prinesel iz Nepala, ki so v bistvu naravni kvarci, nebrušeni. To pomeni, da narava v tistem okolju ustvarja zelo neko harmonično energijo, ki je bogata z pozitivnimi in ljubečimi energijami. Za zanimivost bi vam lahko povedal tudi, če bo koga zanimalo za trekking ali pa če je že bil kdo na trekkingu, se veliko kamnov po poti nahaja v obliku srca. To sem jaz opazil, sem bil na začetku prav pozoren in dejansko sem vsak dan videl vsaj par kamnov v obliki srca. Tako da v bistvu pomeni, da je zelo energetsko močno in ljubeče okolje. Ti kristali so podani zato, ker krati nam tudi spodbujajo pri odpiranju tretjega očesa in na sredini je tudi ametist, ki spodbuja odpiranju kronske čakre. Za dodatek sem dal tudi beli žajbelj, ki zelo spada v tak ambient, ker tudi čisti prostor in frekvenčno viša vibracijo prostora. Tako. Beli žajbelj so tudi uporabljali za čistiti prostore negativnih energij. Tako da.
Ja, Karin, izvoli. Jaz vas vabim, da poveste svoja vprašanja in tudi poveste, na koga je vprašanje naslovljeno. V četu ni kaj dost vprašanj, tako da bomo se kar tako, no, posvetili še tem vašim dilemam, če je kakšno vprašanje. Hvala za vaše komentarje v klepetalnici. Bi še kdo kaj podelil, povedal komentar? Ja, in lep pozdrav, Saša, tukaj. Jaz bi mogoče samo vprašala, glede na to, da je bila linija prezasedena oziroma število oseb je omejeno, nekoliko se jih lahko priklopi. Prvo uro sem zamudila. Bo kakšna možnost to, kako pogledati? Ja, dogodek je posnet, tako da bo na voljo posnetek in lahko vam pol pošljamo mailom. Oziroma tudi na spletni strani bo na objavljen na YouTube kanalu. Ok, super, hvala. Hvala, Aleksandra. Še kdo mogoče? Ja, v četu je vprašanje za Semirja, če prebereš. Gospodin Osmanagić, jeste li gledali, čuli za dokumentarac To Be Moved, Great Pyramid 2019, direktora Fehmija Krasnika, ki šta kažete, na njegovu teoriju? Dokumentarni film režisera Fehmija Krasničija o velikoj piramidi K2019 traje više od 3,5 sata. Jako je popularan, vidjelo ga je više od 4 miliona ljudi u svijetu. To nije samo film o egipatskim piramidama, ali se najviše vremena govori o Keopsovoj piramidi, načinu na koji je građena, o arhitektonskim, građevinskim, astronomskim, geometrijskim i drugim znanjima. Osim egipatskih piramida, nalaze se poveznice između elemenata sakralne geometrije, broj pi, broj fi, zlatni presjek, zlatni trokut, u Egiptu, na uskršnjem otoku, Maoi figure, u Peru, Boliviji, u Americi, od civilizacije Maja. I to je jako dobro, jer je uspio pokazati da su više civilizacija u prošlosti ili komunicirale, ili je bila jedna super civilizacija koja je gradila te megalitne i piramidalne lokacije širom svijeta. Krasnići ovdje aktualizira jednu teoriju Francuza profesora Jozefa Davidovica, našeg dobrog prijatelja, koji još od 1980. govori o geopolimernom betonu. Dakle, ne o blokovima koji su sječeni, blokovi krečnjaka u gradnji egipatskih piramida, limestone, i blokova granita, već da se na licu mjesta izlivao beton. Tu teoriju je ponovo potvrdio profesor Michael Barson iz Amerike prije 15. godina. Tu se možemo složiti, elementi sakralne geometrije, slažem se. Ono gdje se ne slažem sa autorima filma, to je da su piramide gradili faraoni četvrte dinastije, Keops, Kefren, Mikeren. Zato nemamo niti jednog dokaza, ali imamo dokaze da oni nisu imali tehnologiju, nisu imali alate, nisu imali transportna sredstva, nisu imali znanja iz matematike, geometrije, iz astronomije itd. Egipatske piramide, tačnije 28 najvećih superiornih egipatskih piramida, puno je starije od 12.000 godina. Slično se odnosi na piramide u Meksiku i na nekim drugim mjestima. Međutim, ono što ovaj film nije uspio da da, to je svrha
piramida u Egiptu i na drugim krajevima svijeta. Zašto? Zato što niti režiseri, niti drugi istraživači nisu donosili naučne instrumente da mjere energetske fenomene, kao što to radimo mi u projektu Bosanski piramida. Mi smo prvi u svijetu koji smo dokazali da su piramide energetski pojačivači, amplifikatori. Ispod Bosanske piramide Sunca je željezna ploča. Željezo generiše elektromagnetizam, piramida ga pojačava. Kako znamo? Jer smo mjerili u podnožju i na vrhu. Na vrhu je signal 50 puta jači. Ispod Bosanske piramide Sunca, 21 metar, podzemni vodeni tok. Voda se kreće, oslobađa negativne ione. Piramida pojačava koncentraciju negativnih iona, tako da u tunelima, kao što je Marijan rekao, te vrijednosti dostižu 50.000 negativnih iona. Imamo aparate kojima mjerimo negativne ione, zovu se Air Ion Counter, američke firme Alpha Lab. Ja te instrumente uvijek nosim širom svijeta. Kada idem u Južnu Afriku, Zimbabve, Svaziland, Egipat, Vijetnam, Amerika, Njemačka i druge zemlje, iz bilja u Bosni u tunelima su vrijednosti između 20 i 60 hiljada. Koliko je u gradovima, u Ljubljani, u Sarajevu, u Beogradu? Između 100 i 200 negativnih iona po kubnom centimetru. Koliko je u našim kućama, našim stanovima večeras? Oko 20, 30, 50. Koliko je na planinama? U blizini Sarajeva, planina Igman, 750. Jahorina, Bjelašnica, 950. Sad razumijemo šta znači 50.000 u tunelima ispod Bosanskih piramida. Jedino mjesto na svijetu koje ima približno visoke vrijednosti je lokacija Great Zimbabwe. To je jedna vrlo interesantna megalitna lokacija sa konusnim tornjevima. I oni proizvode jako puno negativnih iona. Gdje je najveća koncentracija? U Sloveniji, Cerkniško jezero. Obično su u prosjeku od 2 do 2,5 hiljade, a na jednom mjestu čak 5 hiljada. 5 hiljada, to je ljekovita vrijednost. Sljedeći energetski izvor ispod Bosanske piramide Sunca imamo i drugi podzemni vodeni tok. Između dva se stvara napon, elektricitet. Piramida uvlači elektricitet, on prolazi kroz piramidinih 7 nivoa tunela koji su spiralni i onda kroz sami vrh. I to je objašnjenje one energetske zrake kod Bosanske piramide. Sljedeće je kvarcni kristal. Kvarcni kristal ima mogućnost da pretvara jednu vrstu energije u drugu putem piezoelektričnog efekta. U našem slučaju elektromagnetizam udara u kvarcni kristal, a nalazimo ogromne količine, to je kremen, ogromne količine prilikom arheološkog iskopavanja na piramidi i u tunelima, i od toga dobivamo ultrazvuk frekvencije 28 kHz, jako dobra frekvencija za čovjeka, frekvencija levitacije. Dakle, mi dokazujemo da piramide pojačavaju prirodne frekvencije i zbog toga su te energije dobre za nas. U slučaju egipatske piramide, ja sam bio prvi koji je snimio neke od energetskih fenomena i dokazao da je Kefrenova, druga najveća piramida u Egiptu, još uvijek energetski aktivna. I zbilja, egipatske piramide imaju sve elemente da bi bile energetske mašine i to je ono što nedostaje ovom filmu. Koji su elementi? Pravilna geometrija piramide, imamo kvadratnu osnovu, imamo jednakostranične trouglove, imamo kvarcni kristal, imamo podzemne vodene tokove, tamo su iz Nila napravili kanale da povuku tu vodu, imaju tamo određena jezera. Drugim riječima, da su se time bavili, onda bi ovo bio vrhunski film, ovako je stao na
pola puta. Hvala, Semir. Karin, če prebereš še eno vprašanje za Semirja na četu. Vprašanje, če ako znate za piramide v Sloveniji v blizini v dolini Kolpe, nasuprot starog trga ob Kolpi, stoje v vrsti tri piramidne formacije. Vam je to poznato? Za ove u Kolpi nisam tamo bio. U Sloveniji na par mjesta imaju ne piramide, već konusne formacije. Dakle, konus nije piramida, one su kružna uzvišenja, ali na licu mjesta kada smo došli nije bilo građevinskog materijala, nema blokova, nego to je jednostavno priroda je na vrlo lijep način kreirala ove konusne formacije. E sada, ono što sam primijetio, ne samo ovdje kod nas na Balkanu, na drugim mjestima, recimo na Balkanu imate Rtanj, koja je, to je na istoku Srbije, koja je trostrana, trostrano piramidalno uzvišenje, ima tri lijepe trouglaste strane sa vrlo izraženim bridovima, istim nagibom, ali to je Krečnjačka planina. Međutim, ona također formira energetske fenomene. Kroz sami vrh imamo energetsku zraku, ista frekvencija kao u Bosni, 28 kHz. Kroz sami vrh imaju tunel koji ide 90 stepeni prema dole, 90 stepeni u desno, 90 stepeni prema dole. Nažalost, prije 90 godina su taj tunel ispunili sa velikim kamenjem, tako da se tu ne može proći. Ima dosta endemskih vrsta, dakle dobre su energije, ima podzemne vode, ima dosta kvarcnog kristala, ali to sigurno nije čovjek oblikovao. Da li su neke inteligentne, prirodne sile to oblikovale u dalekoj prošlosti, ostaje otvoreno pitanje. Možda najintrigantnija je sveta planina Kailaš na zapadu Tibeta, na kineskoj strani, koja također ima četiri strane, ali one nisu trouglaste, već više kao pravougaone, ali te četiri strane gledaju na strane svijeta, istok, zapad, sjever, jug, a ispod njih je desetak manjih piramidalnih brda, neka od njih su stepenasta, kao piramide Maja, neka od njih su prave, true pyramids. Kao da te male piramide daju energetsku podršku ovom velikoj piramidalnoj tvorevini Kailaš, koja je oduvijek bila sveta energetska planina za sve ljude tamo, pa i danas, i za hindu, i za budističku i druge religije. I poziv je za sve pripadnike tih religija da barem jednom u životu naprave krug oko Kailaša koji se zove Kailaš Kora, koja traje 52 km, inače to se otvara u maju, ja sam bio početkom maja, na minus 28, poseban ugođaj i tačno vam se čini da ste na vrhu svijeta i da nikakvih granica nemate. Dakle, ideja da piramide premošćuju ovaj naš fizički svijet sa posebnim energijama, u tome zbilja ima nešto. Hvala za odgovor. A je še kakšno vprašanje? Ja, jaz bi, če lahko. Uvaženi gospodin Smonagić, hvala na odgovoru. Imam još jedno pitanje. Čuo sam da u Rusiji grade piramide za istraživanje. Da li je to istina? Da li nešto znate, nešto više o tome da istraživaju piramide za proizvodnju električne energije? Hvala. U mojim knjigama koje se nalaze na stranici na engleskom booksbydrsam.com ili na mojoj stranici semirosmanagić.com imate vrlo opširno mojoj posjeti i istraživanju ruskih piramida. Dva su najveća
autora gradnje modernih piramida u Rusiji. Prvi je dr. Aleksandar Golod, koji je napravio 16 piramida u Rusiji i Ukrajini, prije odvaljena, dok je još bio Sovjetski savez, a onda je 99. napravio blizu Moskve, blizu svoje dače, i ta piramida je, nažalost, prije 4 godine uništena u jednom tornadu, to je posebna priča, vrlo misteriozno je nestala, i on je radio različita istraživanja. To je bila piramida od pleksiglasa, ali svejedno zbog svog oblika, zbog svoje orijentacije, elemenata sakralne geometrije, bila je vrlo aktivna i imao je veliki broj izlječenja. Jednom prilikom je stavio 5 tona kuhinjske soli u piramidu, 30 dana. Nakon toga je zaključio ugovor sa ruskim zatvorom koji je imao 6000 zatvorenika, odnio je sol i tražio da je koriste prilikom doručka, ručka i večere. Nakon 3 mjeseca je otišao i pitao ih je da li ima kakvih promjena kod zatvorenika. Odgovorili su mu šefovi odjeljenja rečima da su potpuno novi zatvorenici i nivo nasilja je spušten na nulu. Znate, kada imate zatvor sa 6000 zatvorenika, uvijek se neko igra sa noževima, pištoljima, prijeti jedan drugima, ranjavaju, ubijaju. Nula. Kada mu je istekao ugovor, i to mi je pričao dr. Golod, bio sam kod njega u kući, on kaže, on je otišao da zaključi novi ugovor, očekujući da će ruska vlada i zatvori oduševljeno prihvatiti ovaj eksperiment, međutim oni su ga odbili i nisu zaključili ugovor. Drugi veliki graditelj piramida je naš prijatelj Valerij Uvarov. Valerij Uvarov je napravio piramide u Moskvi, u Sankt Peterburgu, a počeo je sa gradnjom prije 7 godina jednog kompleksa u Sibiru, u gradu Tomsk. Kada sam ga ja posjetio, bio sam prvi stranac u Tomsku, kome je dozvoljen ulaz u piramidu, to je privatan kompleks. Vlasnik je Vladimir, koji je inače predsjednik jedne firme koja ima 55 trgovina, ima 3 velika shopping mola i pravi sebi ne samo kompleks piramida, već i univerzitet, aerodrom, stambene jedinice, sa idejom da energija piramida povoljno, sa beneficijama, djeluje na ljude, a osobito na mlade ljude. U Tomsku ima 5-6 univerziteta, ima nekoliko desetina hiljada studenata i on želi da te mlade ljude sa energijom piramida otvore, da budu kreativniji, duhovniji, da razmišljaju malo drugačije. Kad sam došao prvu noć, putovao sam od Moskve do Tomska, čitavu noć nisam spavao i nas trojica, Valerij, Vlado i ja, idemo u glavnu piramidu. Tad ih je bilo 4+4, tad ih je bilo 9, sad ih već ima 33. Ulazimo u glavnu piramidu i na vrhu on ima kao jednu prostoriju, tamo nam je dao jastuk, istovremeno smo zaspali, istovremeno smo se probudili nakon 60 minuta sa osmijehom i bili smo odmorni kao da smo spavali čitavu noć. Tako da piramide djeluju na različite aspekte našeg života i kada sam govorio na početku prezentacije, zapravo govorio sam da energijom piramida mi zbilja možemo da utječemo na mnoge aspekte našeg života. Ne može zamijeniti sve, ne može proizvoditi struju kakvu mi imamo, ali energija piramida može da nam unaprijedi vodu, hranu, imunitet, zdravlje generalno, krv, balansiranje organizma, svih organa, razvoj naših duhovnih čula. Stoga energija piramide treba biti komplementarna osnovnom obliku energije, a to ne smije biti ugalj, prljava industrija, nafta i gas, limitirani resursi, prljava industrija, nuklearna energija kontaminira od Černobila do Fukushime i natrag i dan danas. To mora biti solarna energija, ali ne sa ovim skupim solarnim panelima od 1000 eura za jedan panel. To
To mora biti energija, jer sada mi gubimo 99,9% neograničene sunčeve energije. U onom momentu kada zamijenimo našu prljavu industriju, zatim ograničenih limita i jako skupu, koja je dovela do stvaranja vrlo limitirane klase, 2500 super milijardera. Kad odbacimo taj koncept energije, a pređemo na čistu, neograničenu i besplatnu, promijenit će se socijalna struktura društva i postaćemo pravedno društvo. Hvala. Hvala. Še jedno vprašanje je od Marjana. Če prebereš? Ja, Erich von Däniken so dozvolili da je ušao u ispod zemlje, ispod piramide u Egiptu, i to je izneo u predavanju koje se može vidjeti na YouTube-u. Marjan kaže da je to fantastično i zanima ga kakvo je vaše kratko objašnjenje. Ja sam se sa Erich von Danikanom sreo nekoliko puta. On je bio u Visokom i kad je bio u Visokom, poklonio mi knjigu koju je napisao nakon posjete podzemnim tunelima u Egiptu. Ono što je bitno istaći, to je da ispod svih originalnih, velikih i superiornih piramida u Kini, Egiptu, Peru, Meksiku, Bosni, Kambođi, Indoneziji se nalazi mreža podzemnih tunela. U Egiptu ispod platoa Gize je najmanje 4 nivoa tih tunela. Međutim, oni nisu bili otvoreni za javnost sve do prije 3-4 godine. Zašto? Jer su ti tuneli znatno stariji od 4500 godina. A narativ u Egiptu je da su faraoni 4. dinastije prije 4500 godina gradili piramide. Nisu. One su građene znatno ranije i graditelje treba tražiti u listi kraljeva koja se nalazi u Torinu, Turin King List. Prvi vladari Egipta koji su vladali Egiptom 1000 godina došli su na tlo Egipta prije 42.500 godina. Gdje se kaže, kraljevstvo nebesko se spustilo na kraljevsko zemaljsko i onda su počeli da vladaju Egiptom. Oni su imali znanja, alate, da naprave takve fenomenalne strukture kao što je 28 najvećih piramida. Piramide na platovu Gize, 3 velike, 7 malih, u Dahšuru, crvena, savijena, crna, u Sakari, u drugim mjestima. I one su neprevaziđene. Egipatski vladari jesu pravili piramide, ali od cigle, od blata. To je inferioran način i te su piramide nestale. One najveće, stare desetinama hiljada godina, još uvijek su tu. I zbog toga izreka ljudi se boje vremena, a vrijeme se boji piramida. Bravo, puno hvala. Hvala lepa. A je še kakšno vprašanje? Ima i drugih predavača. Može, može, naravno. Ja, jaz bi še za Matica, če lahko. Sicer rad bi dodal k Maticu, da je potrebno pri teh posodah paziti, kje so bile narejene, zato da so že uglašene in pa da so testirane na te harmonične frekvence. Meni je bilo rečeno v Himalaji, da take delajo izključno budisti v Tibetu in njihovih pravih samostanih in da je treba paziti, kje se to kupuje, ker je polno ponaredkov. Ja, se strinjam. Je pa tudi res, da jaz imam eno vezo, če poznaš Birmana,
on uvaža sklede iz Nepala v Slovenijo. In ko prideš ti v trgovino s temi posodami, ti vidiš poln prostor od tal do stropa skoraj, ena na vrh druge nakopičena v celem prostoru. In tiste, ki so kaj vredne, so ponovadi odmaknjene v kakšen kot, ki jih noben skoraj ne pogleda. In z izbiro kvalitetnih posod se ponovadi izbere 1% od vseh, ki jih je izdelanih in od tistega 1% se potem dela še ožji zbor, da se res preveri kvaliteto in frekvenco in harmonijo frekvenco vsake posode preko potem sploh pridejo na trg nam v Slovenijo. Tako da moram reči, da v bistvu v Sloveniji, kar je uvoženih posod iz preverjenih virov, imamo zelo kvalitetne inštrumente. Če je sicer vir preverjen. Ja. Je pa res, da iz templjev, iz budističnih templjev, če nimaš nekih vezi, je zelo težko se posluževati takih posod, ker so redke in včasih se tudi zgodi, da se te posode ali počijo ali se poškodujejo in jih potem nazaj pretopijo in potem iz tistih naredijo potem nove. Ja, žalostno je, da danes živimo v svetu, kjer oči vladajo na mesto pač kvalitete. Jaz upam, da sem dobil te prave reče. Mi je bilo, da sem pri pravih ljudeh kupil, tako da upam, da je to to. Jaz kupil. Hvala za, tudi za tvoje znanje. Malenkost. Če te zanima za naprej, lahko ti dam kontakt od Birmana, ko on osebno hodi v trgovino, kjer so dokaj preverjene kvalitete izdelki in jih tudi samo uvaža iz en par trgovin. In tega je res v Nepalu malo morje, tako kot je pri nas tržnic z sadjem zelenjavo. Ja, ne, treba sploh rečen, da treba, mislim, jaz sem tudi šel prav v samostan, ne na tržnico, ne na v trgovine, ampak prav v samostan kupiti to, ravno za to, da ne bi bile ta prave. Ne? Zanimivo. Bi pa kontakt mi čist prav prišel, ker lažje grem tukaj le v trgovinoh Slovencu, kakor še enkrat v Nepal po posode. Ja, seveda, razumljivo. Dejo, se bo na Facebooku kontaktirala, pa ti bom dal povezavo do Birmana, pa boš lahko z njim kaj govoril. Prav, super. Dobro, hvala. Malenkost. No, lepo, zdaj imamo pa tudi vprašanje z Andrejo, ki je se dobi tvoja knjiga, Andreja. Zdravo. Kje se dobi pri meni? Pri meni, ker jo nismo dali v trgovine. V bistvu je tukaj eno društvo, deluje društvo Izviri Dobrina. Mi smo se pa naša ožja ekipa potem v pod, kak se reče, sekcija oziroma pod društvo organizirali megaliti društva. In imamo to tako za prostovoljne prispevke, kot ko gre društvo recimo po koledarje, tako da se pri meni dobi, tudi pošljem, če kdo želi. In zelo me potem tudi zanima povratna informacija. Hvala. Aha, Luka Gril sprašuje, če je zvok posode oziroma vibracija, frekvenca okrnjena, če jo poslušamo preko interneta, YouTube-a, na domačem zvočniku ali telefonu in tako dalje. Ja, definitivno ja, zato ker naš mikrofon in kamera ne morejo zajeti vseh frekvenc, ki jih inštrument oddaja, vključno z najbolj visokimi, ki so že tako težko in so precej subtilni za naše zaznave. Če pogledamo, bolj kot smo starejši, slabše slišimo. Medtem ko, če pogledamo otrok oziroma dojenček, ki ima
nekje razpon do 20 tisoč hercov visoke frekvence, koliko lahko on sliši, medtem ko bolj kot smo stari, recimo nekje 60 let, lahko slišimo tudi samo že 14, tudi 13 tisoč hercov. In če pomislim na to dejstvo, je kamera še toliko bolj popačil vse skupaj in mikrofon, tako da je za poslušati stvari v živo, kar se tiče tega. Boš dobila najbolj bogato izkušnjo. Ja, tukaj tudi Gregor pritrjuje v klepetalnici, ja, itak, ker zvočniki predvajajo zgolj del slišnega območja, hkrati pa tudi neslišni del polja vpliva na kvaliteto zvoka. In Uroš je objavil Facebook od tega Birmana, mislim, da je to to. Tako, da, čakajte. Še kdo za vprašanje mogoče? Ja, Birman Šresta je. Je pravilno. Ok. Še kakšno vprašanje iz publike? Še vedno nas je veliko z nami, 70, če ne, vas je bilo malo 100 vključenih v konferenco. Bi še kdo kaj podelil? Ja, jaz bi še rekel to, da škoda za gospoda Gržana, da ni bil z nami v živo, no? Ker bi po mojem bilo polhen vprašanj tudi za njega. Jaz sem bil na te Orionovi poti izredno poučno, izredno lepo. Želim pa gospodu Patru Gržanu, da se čim prej pozdrav in da se vrne v njegove stare tirnice, če tako rečem, ker ogromno pripomore v bistvu pri osvobajanju slovenskega življa in ostalega človeštva. Hvala. Ja, hvala, Gregor, se zelo strinjamo in mislim, da mu vsi, kar vsi tukaj prisotni, želimo, da se mu povrne zdravje, no, se mislim, da ni hudha, je bil že kar boljši, zdaj, ki smo bili v stiku z njim, in da bi uspešno lahko še delil, ja, vsa ta svoja znanja, ker je dragocen ne samo za Slovenijo, kar za človeštvo, lahko rečemo. Če ni drugega, bom pa spet jaz. V bistvu bi se rad vam zahvalil za tole današnjo konferenco, za lep večer, za izredno poučen, izčrpen večer z vsemi sogovorniki, tako da v veselje mi je bilo poslušati vse vas. Hvala. Hvala lepa. Jaz še vidim eno vprašanje. Uroš, se nisem uspel pridružiti. Ja. Bi pa vprašal gospo Andrejo, ja, zate Andreja, če bo v bližnji prihodnosti kak voden ogled megalitov na Žusmu. Ja, mi še nimamo urejeno na tak način, kot imajo recimo na Orionovi poti, ko imajo urejeno od ljudi podpise, seveda pa lahko vsak, kdo gre na obisk na megalite in jaz tudi vsak vikend sem na voljo ali v soboto ali v nedeljo, kako se dogovarjamo ponavadi preko Facebooka, tam me najdete pod Andreja Križan, tak roke malo gor pa en mali zraven stoji, ker smo dve Andreji Križan in gremo vedno na sončni vzhod. To je pač ena rutina, ki jo jaz že. Tako se je tudi začelo, ko je ta Urška prišla, pa smo šli takrat na svetovanje na sončni vzhod in tudi zdaj ohranjam to tradicijo, ker menim, da je sončni vzhod ima nek poseben čar. Tako da zdaj po zimi je to lažje, ker je zdaj 20 do 8 poleti, je pa tudi to 5 že treba, ampak pridajo, vstanejo tudi ob 3, da pridajo na Žusem, hodimo pa potem skupinsko in peljem, to je okrog 2 do 3 ure traja en taki preprost prehod skozi megalitsko območje na Žusmu.
Hvala, Andreja. Še kdo za vprašanjem, mnenjem, idejo? Dober večer vsem skupaj in iskrena hvala za tole konferenco, ki je zame in za moje današnje počutje ima izredno velik pomen. Namreč veliko sem spoznala novosti, ker grem po poti geomantičnih znanj in spoznanj postopoma. Veseli me gospa Andreja Križan Lipnik, ki sva se nekoč v vrtcih že srečevale, da si se podala tudi ti na to pot raziskovanja in sem zelo ponosna, da sem smela te danes slišati tukaj na tej konferenci. Pravzaprav sem vesela, da sem lahko sodelovala in poslušala vse predavatelje in tudi vas, udeležence, ki mislim, da se je skupaj gradila ena zelo pomembna vez in zelo pomembna energija. Hvala Robiju in Karin za povabilo in še več takih uspešnih srečanj. Hvala. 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 Hvala lepa, Danica. V klepetalnici ni nič več. Če bi še kdo kaj pokomentiral, vprašal. Če ne bomo počasi zaključili, ker težko se bomo ločili zgleda. Jaz se zahvaljujem, res toplo se zahvaljujem vsem nastopajočim za vaše izkušnje in zelo, zelo navdihujoče misli in inspiracije za naprej. Mislim, da smo osvetlili ta današnji čas in že postavili tako korake, kako naprej. Zahvaljujem se vsem udeležencem in verjamem, da se še vidimo na prihodnjih srečanjih podobne vrste. Hvala lepa in srečno vsem pri vaših ustvarjalnostih. Hvala, lep prav. Čau, čau. Ja. Hvala, lahko noč. Hvala, lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Hvala, lahko noč.